Ok, začenjamo. V imenu založb Sofija in Studia Humanitatis ter Delavsko-Plankarske univerze vas lepo pozdravljam na pogovoru z naslovom Neoliberalizem so slovenskimi značilnostmi ob priložnosti izida dveh knjig Davida Harveyja, kratka zgodovina neoliberalizma, ter kozmopolitstva in geografij svobode. Moje ime je Roko Gej, sem član programskega odbora DPU in odgovorni urednik založbe Sofija. V pogovoru pa se mi bodo pridružili v tem vrstnem redu od moje leve proti desni Saša Furlan, član programskega odbora DPU in pisec spremne besede k kratki zgodovini. Potem dr. Primož Kraševec, prav tako član programskega odbora DPU in pisec spremne besede k kozmopolitstvu. Potem pa še dr. Jože Vogrinc, profesor sociologije kulture na Filozofski fakulteti in dr. Bojan Bugarič, profesor upravnega prava na Pravni fakulteti. Tako, če nekratko predstavim problematiko, o katerem danes govorim, je torej David Harvey, katerega dela, oziroma dve knjigi, služijo kot izgovor za ta pogovor, marksist, ki je svojo kariero sicer začel znotraj geografije, je pa, kakor je običajno, zaradi eklektične narave historičnega marksizma njegovi raziskovalni interesi presegajo neke ozke meje akademskih disciplin. Res pa je, da je njegov največji doprinos k historičnemu materializmu ravno opredelitev tega kot ne le historične, zgodovinske, ampak tudi kot geografske znanosti, kot geografskega materializma. Njegova zadnja knjiga, Uporna mesta, od pravice do mesta do urbane revolucije, je recimo eksemplaričen primer tega pristopa, ki ga se ta razvija že od začetka svoje kariere. V upornih mestih Harvey tako preučuje načine, na kateri se kapital opisuje v urbano, vse od Haussmannove urbanistične preobrazbe Pariza, imeti na eni strani restauracijo monarhije v Franciji leta 1853 in na drugi strani Pariško komuno 20 let kasneje leta 1873, potem preko analogne usluge, ki jo je v New Yorku ponovil Moses leta po drugi svetovni vojni, potem pa recimo do poskusov izogibanja trenutni krizi, skaneziranje presežne vrednosti v izgradnjo prometne in urbane infrastrukture na Kitajskem. Poleg tega geografskega podarka pa se mora marksizem Harveyju zahvaliti za troje. Torej prvič za njegovo briljantno, pa čeprav na nekih točkih pomankljivo eksegezo Marksove politične ekonomije, ki jo je na primer podal v svojih predavanjih o prvi in drugi knjigi Kapitala. Potem je podal tudi v svoji predzadnji knjigi o enigmi kapitala in krizah kapitalizma, predvsem pa v svojem magnum opusu o omejitvah kapitala. Potem drugič se mora marksizem Harveyju zahvaliti za njegovo študijo zgodovinskih pogojev postmodernosti, tako imenovano pogoj postmodernosti, ki je vsaj tako dobra, kot kar Jamesonov postmodernizem kot kulturna logika poznega kapitalizma, na kateri Harvey postmodernizem pa tudi poststrukturalizem predstavlja kot kulturni pa teoretski refleks ekonomskih izrazov takrat vzhajajočega kapitalizma, knjiga je napisana na koncu 80-ih let. Čeprav tam te ekonomske izraze neoliberalizma skupaj z francosko revolucionistično šolo imenuje fleksibilni režim akumulacije. In tretjič in zadnjič se mora marksizem Harveyju zahvaliti za njegove študije neoliberalizma, ki jih najbolj povzema prav kratka zgodovina, ki smo jo ta mesec pri studiji Humanitatis dobili, tudi v slovenskem prevodu. Če se posvetim temu zadnjemu prispevku Harveyjemu, bi želel predstaviti njegovo ključno analitično gesto, ki sta sicer prva izvedla Dominique Levin in skozi katero upam, da mu potem s kolegi brali ta konkretni empirični primer slovenskega neoliberalizma. Kakor smo predstavili že v spremnem pismu tega pogovora, Harvey neoliberalizma nima za sopomenko neoklasični ekonomiji, pa tudi ne za neko posebno etapo v zgodovini kapitalizma, ki bi se od njega morda celo bistveno razlikovala, ampak ga je treba po Harveyju treba razumeti dvojno, če citiram, bodi se kot utopični projekt udejanjenja teoretske zasnove preureditve mednarodnega kapitalizma, bodi se kot politični projekt ponovne spostavite pogojev za akumulacijo kapitala in za obnovo moči ekonomskih elit. Konc citata. Zdaj, to prvo utopično dimenzijo neoliberalizma najbolj poteleša že Hayekovo društvo Mont Pelerin,
ki je bilo ustanovljeno leta 1947. Druga, ta politična dimenzija, pa je svoje mesto na svetovno-zgodovinskem odru dobila po dolgi gospodarski in finančni krizi iz 70-ih let. Kot menik običajno postavljamo leto 1979, ko je na oblast v Veliki Britaniji prispela Thatcherjeva, vendar je neoliberalno politiko vodila že prejšnja, laboristična vlada, še pred njo pa je neoliberalno politiko vadila tudi koalicija, sestavljena iz finančnih institucij in Nixonove vlade v New Yorku po krizi mestnih financ v sredini 70-ih let. To dimenzijo neoliberalizma, to politično dimenzijo neoliberalizma je treba razumeti kot politični odgovor na konstelacijo moči v rečeno s pravkar preminulim Hobsbawmovem zlati dobi kapitalizma, ki je trajala tam nekaj od konca druge svetovne vojne, torej tam od leta 1945 pa do sesutja Bretton Woodskega režima mednarodnih finančnih in gospodarskih razmerij leta 1973. Eden zgodovinskih pogojev te zlate dobe kapitalizma, te 30 let trajajoče zlate dobe kapitalizma, najbolj uspešne v zgodovini kapitalizma, ne glede na kriterij, ki se ga izberemo za primerjavo, je bila tudi dotlej, pa tudi odtlej nevidena moč delavskega razreda in njegovih institucij, to je predvsem sindikatov in partij, ki pa se je vedno bolj poznala tudi na višini profitne stopnje, prav njeno padanje pa je tisto, ki je tudi privedlo do konca te zlate dobe. Neoliberalizem kot politični projekt ima za svoje cilje ravno uničenje te moči delavskega razreda. Razne strukturne reforme, torej predvsem ta razgradnja socialne države z izgovorom proračunskega varčevanja, torej liberalizacija, ta policy trojček liberalizacije, deregulacije in privatizacije gospodarstva z izgovorom spodbujanja tujih investicij in domačega, rasti domačega BDP. Pa tudi druge neoliberalne ukrepe je tako treba razumeti kot, zgolj kot sredstva pri doseganju tega političnega cilja razgradnje moči delavskega razreda. In kolikor je bil neoliberalizem uspešen pri doseganju, pri ponovnem vzpostavljanju pogojev za akumulacijo kapitala, pri doseganju tega prvega od svojih političnih ciljev, in to po vseh izmerljivih kazalcev ni bilo ravno pretirano, je bilo to ravno zaradi uspehov pri doseganju tega drugega političnega, svojega drugega političnega cilja, saj kot pokaže recimo kakedi višanje stopnje izkoriščanja delovne sile na točkah neposredne in posredne mezde skupaj z padanjem organske kompozicije kapitala in migracije produktivnega kapitala v neproduktivne gospodarske sektorje, ena izmed treh temeljnih protitendenc zakona o tendenčnem padanju profitne stopnje, ki ga Marx prepozna v tretji knjigi Kapitala. Tako, če strnem, neoliberalizem je tako politična kontrarevolucija, zopet rečeno z Dominilom in Levijem, ki pa ima za svoj cilj spreminjanje razrednih razmerij moči. Tako, toliko z moje strani, upam, da sem dost jasno dal to neko analitično izhodišče današnjega pogovora, zdaj, ker prepuščam besedo svojemu prvemu sogovorcu, Sašu Furlanu. Ja. Jaz bi mogoče pa sem na začetek uvedel v tole debato pač z nekim kot zgodovinskim pregledom v bistvu slovenske tranzicije, ki je bila pač v mnogih primerih nekako specifična, se pravi, se je v velikih aspektih nekako razlikovala od drugih posocialističnih držav, ki so v bistvu po 90-ih letih nekako prišle po razpadu socializma na to pot neoliberalizma. Se pravi pač, sicer ni se vse skupaj začelo v 90-ih, ker seveda je bila tudi Jugoslavija nekako že v 70-ih letih priča pač z zaostritvam nekaterih protislovi, ki so bile v bistvu sporedne z zaostrovanjem same sistemske krize kapitalizma v 70-ih letih, ne, še posebej pol bila tudi Jugoslavija prizadeta z naftnimi krizami in tako dalje in že takrat smo v bistvu lahko potem skozi 80-ta bili priča nekim aranžmajem, ki so bili aranžmajem strukturnih reform, ki so bili v Jugoslaviji lansirani s strani mednarodnih finančnih institucij, kot je mednarodni monetarni sklad, ampak pač ta neka točka nekega večjega, pač bolj intenzivnega obrata je v vzhodni, srednji in južni Evropi potekala po 90-ih. V bistvu čist neposredno po tem, ko pride do osamosvojitve Slovenije, zdaj, če se osredotočimo malo na
Slovenijo. Takrat je bila v bistvu nasplošno ekonomska situacija nekako vse prej kot rožnata. Ne? Se pravi, če gledamo naprimer leta 91, naprimer pride do negativne, celo minus 15% gospodarske rasti, takrat je bila v bistvu Slovenija tudi prizadeta še z zelo močno inflacijo, zdaj vemo, da je bila v Jugoslaviji naprimer leta 88 okrog 1300% inflacija, pa še leta 92 je bila naprimer v Sloveniji stopnja, splošna stopnja rasti cen, tako rekoč 200%, in zaradi teh ukrepov se je tudi takrat v bistvu slovenska vlada in tudi v bistvu slovenska centralna banka so se odločile za neko pač bolj ali manj restriktivno fiskalno in monetarno politiko, ki je bila usmerjena v bistvu v krčenje proračuna, medtem ko se je pač z zmanjšanjem količine denarja v obtoku preko pač te neke deflacijske politike skušali brzdati inflacijo. Zdaj posledica na splošno krize slabega gospodarskega stanja in teh deflacijskih politik je vlada, je pač nezaposlenost narasla na naprimer leta 93,9%. Zdaj to se, mogoče se nam ta številka danes zdi majhna, nekaj poslušamo pač po medijih, da je nezaposlenost v Grčiji ali pa v Španiji tako blizu 25%, ampak takrat je bil v bistvu to zelo velik šok za slovenski delovski razred, zato pa če pogledamo naprimer v 70-ih, 80-ih, ta nezaposlenost v bistvu v Sloveniji, v okviru Jugoslavije nikoli ni presegla 2%. Zdaj pač tukaj je bil to nek šok, ne, v bistvu ni bil problem sam to, da je bilo kar naenkrat 9% prebivalstva na cestah, ampak je v bistvu tudi prije tukaj do strukturne spremembe, se pravi, kot je rekel že Marx, se ustanovi oziroma etablira neka rezervna armada delovne sile, ki v bistvu potiska tudi mezde tistih, ki so zaposleni na vzdor, ne, in tudi pač pride do nekega novega režima, ki je v bistvu specifičen za nekako neoliberalizem, vsaj koliko ga primerjamo z predhodno zlato dobo, ki je omenil Rok, je ta ne pač prej v pogojih polne zaposlenosti, naprimer delodajalec ne more izsiljevati delavca v smislu pač, gled, če ne boš delal, ti pred tovarno čaka še 100 delavcev, ki bodo pač v zelo slabših pogojih ali pa za nižjo mesto pripravljeni delati tako kot ti. Ne. Do tega pač ni mogel priti v pogojih polne zaposlenosti, medtem ko zdaj pač do tega prihaja. Ne. Tudi danes smo, naprimer, ne vem, registrirana nezaposlenost je okrog 12% in ta trend se nekako intenzivira. Zdaj to moč delovskega razreda po drugi strani nekako brzdajo, tudi utesnjujejo tudi politike fleksibilizacije trga delovne sile. Ne. Ampak no, tako, nekako vendarle je, naprimer, če se zdaj še osredotočimo malo na to zgodno fazo tranzicije, takrat v 92-ih, leta 1992 v Sloveniji prišlo v bistvu do zelo množičnih štrajkov v težki industriji. Ne. Takrat so se pač delavci nekako precej organizirano odzvali na to agresijo kapitala, se pravi na to kapitalistično restauracijo. In ravno v tem obdobju v bistvu intenzifikacije razrednega boja sta se pa v bistvu med političnimi in kapitalskimi elitami v Sloveniji izoblikovali v bistvu dve frakcije. Ne. Prva je zagovarjala tako rečeno šok doktrino, se pravi bolj ali manj je bila to frakcija, ki je bila podprta strani tako imenovanih mednarodnih strokovnjakov, vsi jih poznamo, naprimer Jeffreya Sachsa ali pa Davida Liptona, medtem ko je bila druga frakcija v bistvu mal bolj v bistvu zagovarjala neko bolj gradualno, reformistično smer v tem. Zdaj, v glavnem rezultat je bil na koncu pač nek kompromis, ki je vodil v bistvu v končni instanci v to, da je bil sam proces tranzicije v Sloveniji pač potekal zelo v bistvu ne na nek ta način hitre privatizacije, liberalizacije in deindustrializacije, kot smo bili priča v nekaterih drugih postsocialističnih državah, ampak je v bistvu prišlo do nekega razvoja, ki se je oprl pač nekako tudi bolj ali manj na izvozno industrijo in na pač večinsko, naprimer, tudi državno lastništvo nekaterih podjetij. Zdaj,
teh nekako pogojih je bil sprejet tudi zakon o privatizaciji, naprimer leta 92, ki je pa za razliko od drugih zakonov v postsocialističnih državah v bistvu omejil odpiranje v bistvu kapitalskih trgov, je nekako pač brzdal to odpiranje za direktne tuje investicije in bolj v bistvu poudarjal notranje odkupe. Takrat je pač tudi prišlo do te privatizacije, ki je bila pri nam pač v bistvu izvedena v obliki certifikata oziroma pač nekako je bilo 40% lastništva se je razdelil je šlo v državne sklade, medtem ko 20% je šlo delavcev, 40% je bilo pa v obliki certifikatov, razdeljenih v bistvu vsem državljanom in ti certifikati so pol v bistvu lahko bili konvertirani ali v delnice podjetij ali pa v kakšne vzajemne sklade. Ne. V bistvu zanimivo je, ne, da so takrat v bistvu ravno pod mislim, da je to treba brati pač to in privatizacijo in ta malo bolj v bistvu obrat k gradualizmu v tranziciji pač kot v bistvu posledico odpora delavstva in v bistvu tudi zelo močnih sindikatov v Sloveniji, v bistvu močnih, če jih primerjamo z sindikati v Veliki Britaniji ali pa v Združenih državah Amerike ali pa v drugih postsocialističnih državah. Ne, takrat v bistvu ni bilo na ključe, da so ravno pač delavci v težki industriji, ki so se izkazali v bistvu za najbolj uporne, takrat pridobili oziroma skoraj da večinske deleže v podjetjih. V bistvu tukaj je bil to nek način, sicer kar zgleda pač kot nek zelo demokratičen in filantropski akt, ampak je bil v bistvu to način pacifizacije delavskega razreda, kolikor je bil delavski razred kot v bistvu lastnik potem nekako poistoveten z interesi kapitala na ta način. Ne, potem, če gremo malo dalje, ne, druga polovica 90-ih, takrat je pa v bistvu sledilo pač neko kolikor tok bolj obdobje neke zmerne gospodarske rasti, obdobje, ko je pač prišlo do konca recesije in tudi pač takrat je delno domača industrija zaradi pač nekih bolj neortodoksnih fiskalnih politik ostala pač vsaj kolikor tok na svojem mestu, medtem ko je bila tudi uvedena neka bolj fleksibilna politika deviznega tečaja, ne, čeprav so pač takrat naprimer mednarodni denarni sklad in druge institucije forsirali uvedbo v bistvu fiksnega deviznega tečaja, so v Sloveniji uvedali v bistvu fleksibilen devizni tečaj, kar je pomenilo, da so lahko devalvirali takratno valuto tolar in s tem v bistvu spodbujali izvozno industrijo. Ne. Pač druge države, naprimer Bosna in Hercegovina, kjer so pač uvedali bosanske konvertibilne marke in podalje, pač tega ni mogla delati. Edina možnost za v bistvu ohranjanje neke pač konkurenčnosti na mednarodnih trgih pri njih je bila pač, da se krči stroške delovne sile. Zdaj, čeprav do tega v Sloveniji ni prišlo, pač v 90-ih je pa v bistvu do tega prišlo, ko je Slovenija v bistvu vstopila v Evropsko unijo in v Evropsko monetarno unijo, se pravi v evroobmočje. Ne, tam je pač že v začetku v bistvu letošnjega, ne, v začetku tega tisočletja prišlo do pač neke bolj stroge v bistvu proračunske politike in pač seveda stroge monetarne politike, ki jo zahtevajo pač samo sami maastrichtski kriteriji, na primer, ki postavljajo nek predpogoj za vstop v evroobmočje, takrat je v bistvu Slovenija izgubila to možnost samostojne monetarne politike, zaradi česar je bila tudi v bistvu nekako prisiljena v to, da vse v bistvu vse vso težo prilagoditve na to monetarno okolje zdaj nosi v glavnem delavski razred. Se pravi, to pa pomeni, da se v bistvu uvaja reforme, ki terajo predvsem večjo fleksibilnost, kar v bistvu pač je eufemizem za uvajanje pač prekarnih, nestalnih in zelo slabo plačanih delovnih razmerij in pač seveda se povečuje tudi stopnja eksploatacije, ne, se pravi pač tudi vse reforme, ki so bile na primer v začetku tega tisočletja uvedene, so bile nekako uvedene v okviru vstopa Slovenije v Evropsko unijo in Evropsko monetarno unijo.
Takrat je prišlo tudi v bistvu do nekega naslednjega vala privatizacije, ki je vključeval predvsem privatizacijo nekako sektorja telekomunikacij, javnih storitev in tudi bančnega sektorja, čeprav pač je bila ta privatizacija bančnega sektorja bolj počasna, ne, se pravi, tukaj ni prišlo do tega, kar je na primer se zgodilo na Češkem ali pa na Slovaškem, kjer so v bistvu bile do leta 2006 vse banke skorda v tuji lasti, tukaj vemo, da imamo pač strateško najpomembnejše banke še vedno v večinski državni lasti, čeprav pač ne verjamem, da bo zelo dolgo temu tako, mogoče se tudi stavim, pa že. Doktor Kražec. Hvala za povedilo. Jaz bi, mogoče za začetek bi par besed o neki razsežnosti, preden gre na konkretne slovenske primere. Par besed o eni razsežnosti, ki se je Harvey mogoče v manjši meri dotika razsežnosti neoliberalizma, ki se mi pa zdi pomembna, se pravi poleg vseh ekonomskih načinnosti in ekonomskih strategij in politik, tudi socialnih politik, ki so verjetno že precej znane. Vsaj še ena pomembna razsežnost neoliberalizma, in ki se skriva recimo za včasih zelo všečno in popularno retoriko boja proti državi, recimo od teh klasičnih tečarjanskih kritik države varuške, se pravi k večji avtonomiji posameznika ali recimo k večji ekonomski svobodi posameznih podjetij in tako naprej. Ampak tukaj bi se naslonil na zelo pomemben uvid Filipa Mirovskega, ki v kritični analizi delovanja že omenjenega društva Mont-Pelerin gotovi, da osnovna politična poanta neoliberalizma, kot lahko vidimo tudi iz prakse, ni boj proti državi, ampak boj proti demokraciji v nekem klasičnem smislu. Spravo, če pogledamo recimo katerkoli zgodovinski primer, vzamemo od najbolj razvpitih pa negativnih, kot so državni udar v Čilu ali pa v Indoneziji, do recimo teh blažjih, bolj opetih oblik neoliberalnih politik znotraj Evropske unije, recimo v zadnjih 10 ali pa 15 letih, lahko vidimo, da gre tukaj, da se tukaj nemočne obseg države pravzaprav ne zmanjšuje. Ta čekaj se recimo povečuje, predvsem recimo represivna moč države in tudi po drugi strani obseg administracije, birokratskih institucij, kar se zmanjšuje, je dejansko vpliv ljudstva na politične odločitve v isti meri, v kateri nacionalni parlamenti, vkolikor to še niso bili prej, pač postanejo nek cirkus, ker se protokolarno sprejemajo odločitve, ki so usiljene iz nekih drugih političnih ravni. Poudarek neoliberalizma na politični ravni je čim večji del recimo družbene upravljanje z družbo na vseh področjih. To ni omejeno samo na recimo strogo ekonomsko področje, ampak tudi recimo na javne institucije družbene reprodukcije, kot so zdravstvo, šolstvo, kultura in tako naprej, od tega kakršnemu koli demokratičnemu nadzoru, se pravi kakršnemu koli posrednemu ali pa neposrednemu vplivu ljudstva. Se pravi, gre za neko politiko, ki je neposredno nasprotil s klasično idejo suverenosti ljudstva in se izraža v temu, kar lahko imenujemo avtoritarni liberalizem ali pa tehnokracija. Se pravi, da se poskuša čim večji del družbene in ekonomske in politične moči izolirati v institucijah, ki vodijo strokovnjaki, in da se poskuša te institucije, zato se ponavadi imenuje z eufemizmom neodvisnosti, čim bolj izolirati od kakršnegakoli možnosti pritiska od spodaj ali pa kakršnegakoli demokratičnega nadzora. Zdaj, en primer z področja ekonomije, recimo pritisk po neodvisnosti centralni bank, recimo z nekega bolj vsakdanjega nivoja, pa je to fenomen nevladnih organizacij, ki se recimo začnejo pojavljati in širiti v 80-ih in 90-ih in ki delujejo po tem strokovnem principu, ki je vsaj na nek način zaščiten od
za razliko od javnih institucij, ki se ukvarjajo s podobnimi stvarmi, kot je izobraževanje, skrb za revne in oboge, zdravstvo in tako naprej, ki, pri katerih obstaja vsaj minimalen posredna povezava z procesom volitev, z neko demokratično izbiro, se v primeru recimo nevladnih organizacij to poskuša pred tem čim bolj zaščitati in izolirati, se pravi, niso odgovorni nikomu razen svojim skrivnostnim zasebnim donatorjem. In kar nadomesti recimo to politično idejo demokracije kot suverenega izražanja ljudske volje, je koncept ali pa ideja, pa tudi praksa potrošniške svobodne izbire. Se pravi, recimo to neko razbitje klasične, monolitne, kot jo slikajo državno organizirane družbene reprodukcije, ne bi nadomestila manjše enote, medsebojno konkurenčne, kar ne bi povečal ponudbo in s tem tudi možnost potrošniške izbire. Se pravi, v najbolj klasični maniri se recimo državljana kot politični subjekt reducira na potrošnika in prisotne so težnje po tehničnosti različnih vlad. Se pravi, tudi če te vlade niso diktirane ali pa nastavljene strani nadnacionalnih institucij, se recimo vlade tako v Evropi kot recimo v tistem delu sveta, ki danes izvaja neoliberalne politike, poskušajo biti čedalje bolj tehnične, čedalje bolj strokovne in poskušajo sam politični aparat, tudi če parlament še vedno obstaja kot institucija, se izolirati od kakršnegakoli demokratičnega ali pa ljudskega pritiska. Se pravi, izvajajo politike, ki so neposredno v nasprotju z interesi ljudstva, kot lahko vidimo danes oziroma že leta predvsem v južnem mediteranskem delu Evropske unije in obenem so popolnoma imune na vedno bolj množične, vedno bolj odločne ljudske proteste in tudi, če ti protesti pripeljajo do menjave vlade, se ta obnaša popolnoma ali pa natanko isto, kot se je prejšnja. To, kar se tiče recimo neke splošne politične razsežnosti neoliberalizma, recimo, kar se tiče socialne, če dodam recimo mogoče še eno opombo k tej Harvey je sicer briljantni, ampak skoraj izključno ekonomski analizi, bi tukaj rekel nekaj mečkem posplošeno ali pa poenostavljeno, da gre tukaj za razliko med, recimo, če gledamo, kakšni so neoliberalni ukrepi na socialnem področju, kar se tiče socialnega dela, pa tudi recimo drugih socialnih institucij, kot so šolstvo in zdravstvo, lahko vidimo, da neka ideja ali pa koncept podjetnosti nadomešča nekaj, kar bi lahko imenoval dekomodifikacija družbenega življenja. Se pravi, proces, ki je bil značilen predvsem v Evropi za 60. in 70. leta, se pravi, tako po eni strani tako politika polne zaposlenosti, ki je zmanjšala pritisk rezervne armade delovne sile oziroma da skoraj izničila in dejansko ljudem, če so se tako odločili, omogočili, da živijo neodvisno od trga delovne sile, deloma prek sistema garantiranih in relativno visokih socialnih podpor, deloma, ker so se lahko naslonili na cel niz univerzalno dostopnih in brezplačnih javnih storitev in se s tem sorazmerno pač niže odvisnost od pristopa do plačenega dela za lastno reprodukcijo, za lastno življenje. Sprav, to je ena od glavnih, bi rekel, osi neoliberalne politike na socialni ravni je ponovno komodificirati čim več, spreminjati poblagoviti slovensko, čim večji del javnih storitev, čim večji del družbenega življenja in recimo neko obnašanje, ki se v tej ideologiji pogosto zelo moralistično imenuje kot leno, parazitsko, se pravi, mobilizira se vse klasične elemente nekaj imaginarija, ki bi včasih značilen za fašizem, se pravi pogrom nad lenuhi, paraziti, zajedavci in tako naprej, ampak z drugimi nameni, zato da bi se kot ključno, bi rekel, subjektivno vodilo posameznika uveljavila podjetnost, se pravi zmožnost presojanja med različnimi hitro
hitro spreminjajočimi se možnostmi, potem učenje učenja in recimo fleksibilnost ne samo kot značilnost človeka, ki delovne sile, ampak kot neka osnovna subjektivna naravnanost, da se je sposoben hitro prilagoditi in odzivati, sprejemati modre in racionalne potrošniške izbire, kar pa seveda pomeni odmik od neke recimo politične moči posameznika, kot recimo nekega demokratičnega subjekta. Se pravi, če se samo prilagaja in dela potrošniške izbire, težko pač tako individualno kot kolektivno uveljavlja svojo suverenost. Mislim, da zdaj, če grem na nekaj konkretnih primerov, mislim, da lahko obedve te razsežnosti, se pravi tako tehnizacijo same političnega aparata in načina političnega odločanja, kot recimo ta pritisk k večji podjetnosti opazimo na recimo vseh ravneh pritiskov ali pa reform javnega sektorja, ali recimo tudi v predlogih proračunskih omejitev, rezov in tako naprej. Recimo, če dam primer iz področja socialne zakonodaje oziroma socialnega dela, zgod verjetno veste, se je v najnovejši socialni zakonodaji socialna finančna podpora računa kot kredit. Se pravi, ni več neka brezpogojna podpora, ki bi ljudem omogočila nekako prebrodati neke težke obdobje v življenju, dokler se pač na tak ali drugačen način spet ne postavlja na noge, ampak se računa kot državna investicija v potencijalnega podjetnika, ki mu je pač subjekta podjetnika, ki mu je z takih ali pa drugačnih razlogov spodletelo, ampak se vnaprej predpostavlja, da bo njegova prva misel in tudi zadnja pred spanjem več to, kako ne se čim prej sprav nazaj na trg delovne sile, ali pa recimo po drugi strani, se pravi iz samega golega finančnega pritiska, ker ve, da bo moral odplačati ta kredit, ki lahko v nasprotnem primeru, se pravi, če umre, brez da ga odplača obremeni njegove potomce, se pravi ta čisto finančna prisila k določenemu tipu obnašanja, ki pač recimo najbolj revno del populacije, ljudi, ki so v najtežjem položaju, ponovno naveže. Niti recimo ljudem, ki so zaradi težkega telesnega ali pa duševnega stanja ali pa zaradi kakršnikoli drugih okoliščin znašljivih narobov ne omogoča recimo dekomodificiranega življenja, ampak jih ponovno sil ne se pojmuje, ne se obnašajo delovna sila kot blago in sili odvisnost od trga delovne sile. In recimo druga strategija na tej isti ravni, se pravi ravni sociale, je strategija socialnega podjetništva, ki počne podobno s tem, da ni represivna, tako kot spreminjanje socialne pomoči v kredit, ampak je produktivna v tistem pokoju, v smislu, kot oblast, ki dela produktivno, se pravi, ponovno se mobilizira recimo najbolj marginalne družbene skupine in ponovno se jih, namesto bi se recimo vsaj temu segmentu populacije omogočalo trga delovne sile neodvisno življenje, pač skozi neke prilagojene programe podjetništva sil, da se vrnejo na trg delovne sile. Pričemer mislim, da gre tukaj predvsem za neko politično strategijo, ker vprašanje, kakšni so dejansko ekonomski učinki, tako da mislim, da gre bolj za projekt družbenega discipliniranja in podrejanja. Potem drug primer uničevanja recimo že pridobljenih demokratičnih ali pa recimo saj pol ali pa pseudodemokratičnih načinov upravljanja javnih institucij, je sedanji pritisk na šolstvo in na univerze, kjer se načrtno, te institucije načrtno finančno strada in se obenem predlaga, naj se obnašajo kot krizni menedžeri. Sprav gre za ponovno, recimo, drastično zmanjšanje neke odločevalske avtonomije, nekih notranjih procesov demokratičnega odločanja ali pa konsenzualnega odločanja znotraj neke univerze, umetno ustvarjenih kriznih pogojih,
ker so se nujno prisiljeni obnašati po načelih neke strogo ekonomske racionalnosti, sprav gre za strategijo, ker se recimo prostor delovanja ali pa časti političnega udejstvovanja vpliva na delovanje neke institucije skrči do te mere, da dejansko ljudje nimajo druge izbire, kada postanejo podjetniki oziroma krizni menedžeri iščejo notranje rezerve in tako naprej. In potem kombinacijo vseh teh dveh strategij lahko vidimo v reformah trga dela, kjer se je sicer zdaj v veliko bolj umiljeni obliki zaradi uspešnega odpora sindikata, pa vendar le pojavlja tako pritisk k večji podjetnosti, k večji racionalnosti pri upravljanju samega sebe, se pravi ponavadi pod eufemizmi fleksibilizacija, učenje, vse življenjsko učenje, se dejansko prenaša vedno večji del moči, se pravi krči se tako politična kot družbena moč delavcev, vedno večji del družbene moči se prenaša od delavcem k šefom, poskuša se zmanjšati oziroma olajšati odpuščanje, zmanjšati odpovedne roke in skrajšati upravičenost, čas upravičenosti do nadomestila za brezposelnost, spet, da bi se tudi recimo brezposelni, čeprav se te mogoče strukturno brezposelni ali pa tehnološki viški, ampak da bi se jih obenem močneje navezali na eksistenčno odvisnost od trga delovne sile in po drugi strani, da bi se to predstavili kot njihov osebni problem. Se pravi, če se znajdeš v takšnih ali drugačnih težavah, socialnih ali ekonomskih, je to vedno posameznikov problem in vedno obstajajo pač dobre filantropske, ponovadi nevladne organizacije, ampak tudi državne se če dalje bolj začenjajo odnašati na ta način, ki pač pomagajo z nasveti in delavnicami, kako izboljšati lastno konkurenčnost in podjetnost. Okay. Dr. Mogrinc. Hvala. Zdaj, prvo tako prosto, da zdaj, imaš nekaj, če sem bi se bil tudi lote, da se zaradi tega vrnil k temu, da bi rekel, da je vsaj pri založbi studija Humanitatis, da je bila ideja, zakaj, pri tem, da smo že večkrat tudi razmišljali, da bi Harveja prevarali, zakaj smo se odločili za kratko zgodovino neoliberalizma, je bilo med drugim prav to, da je pri nas v Sloveniji bilo pravzaprav prevladujoče razumevanje neoliberalizma skrčeno na, bi rekli, ekonomsko doktrino in so se ljudje, ki bi pač zakatirali, kot če pa ste prebrali Harveja, takoj vidite, da so po svojem šlifu neoliberalci, se pri nas seveda brane, da to niso. Gorče mi so in čem to reče, to zelo mnogo. In se mi zdi pravzaprav bistvena, bi rekel, konkretna in takojšnja uporabnost te knjige v tem, da nam pokaže, kako deluje v Sloveniji danes doktrina šok. Da se pri nas dogaja na nek način, čeprav v blažji obliki, isti proces kratnega političnega in ekonomskega in socialnega, da rekel, restrukturirane države, ki je analogen s tem, kar se je recimo dogajalo, ne vem, začelo leta 1973. In se pravi, v tem vidim specifičen prispevek, da nam pokaže, kako se umeščajo, kako se razporejajo pravzaprav te politike, ki so na videz delujejo na zelo različnih področjih in se včasih zdi, da ena z drugo pravzaprav nimajo skupnih točk. Zaradi tega se meni zdi morda pretiran podarek reči, da gre tukaj za neko enotno strategijo. Jaz mislim, da je ta strategija prej nek refleks, neka težnja, ki zaznamuje ne toliko vedenje kapitala, ne toliko vedenje države, kot sinergijo med njima, ki nastopa zaradi tega, ker pač ljudje prehajajo iz nadzornih odborov, recimo podjetij v vlade in obratno. Ker gre pač dejansko za isto, pa deloma, bi rekel, kompozitno, ampak v veliki meri, bi rekel, za politično elito, ki se med sabo pozna, razume, ki govori isti jezik. Zato se mi zdi ključna
točka ta, da je v Sloveniji danes neoliberalizem pojmovni okvir tiste samoumevnosti, zaradi katere se dogaja to, kar je recimo moja predgovornika govorila. Samoumevno je, da moramo postati bolj konkurenčni. Samoumevno je, da mi nimamo še čisto pravega kapitalizma, pravi kapitalisti in drugje. V pravem kapitalizmu so kapitalisti pošteni, ne? Pri nas pa svisci krade, v pravem kapitalizmu so vse storitve, ne? Zasebne tu, kjer še nimamo čisto pravega kapitalizma, smo do nedavnega imeli ostanke socialne države, kar so vse popolni nesmisli. Ali pa recimo ta, da država naj ne bi posegala v gospodarstvo, karkoli podobnega. Celotna zgodovinska, ekonomska zgodovina sveta vam pove, da tiste države, ki so bile, rekel, hegemone, da niso nič drugega počenjanje te države, kot da so pravzaprav poskušale svojemu kapitalu zagotoviti po možnosti monopolno prevlado. Na tistem področju delovanja, dokoder pač je njihova moč segala v svetu. Zaradi tega se mi zdi pomembna razgradnja tega diskurza samoumevnosti pri nas. Ne? Nimamo pravega kapitalizma, ga moramo še dobiti, moramo povečati konkurenčnost. Ali pa ta popolna debilnost, ne? Dobili bomo nova delovna mesta s tem, da bo da bodo davki manjši, ali pa da bomo zaprli, ne vem, tekstilno industrijo, eno podjetje. To je stališče, bi rekel, najbolj osnovne ekonomije, če se vprašamo, kaj pa je ekonomska enota, znotraj katere se dogaja te odločitve, boste videli, da ne gre. Ni trenutno Marksa brati, dovolje, da gledate Michaela Moora, pa boste videli, kaj se je zgodilo, ko so bili največji profiti v avtomobilski industriji. Kako so se množila delovna mesta v Michiganu? Izpuhtela so. Ne? Nova delovna mesta so se eventuelno odprla tam, kjer je ta kapital zaposloval delavce. Ne? Kaj se je s tem sicer drugega zaprlo? Ne? Kaj se je zgodilo z drugimi aspekti, recimo mehiške, brazilske ali pa ne vem, kitajske ekonomije s tem? To je druga zgodba, ne? Ta sveda tisti, ki se to tega gredo, ki se to gredo, ne zanima. Zato se meni zdi ta pojmovni okvir temelj. In zdaj, ko so se, mislim, da se je zgodilo, če bom se dotaknil medijev pa kulture, preprosto zaradi tega, ker pač je bilo to nekaj, čemer še ni bilo danes rečeno, pa bom ostal tukaj v Sloveniji glede tega objavljeno. Ne? Najprej vendar le velja ljudje, medijev, ta reč trepno, zunaj splošno. Mediji danes so pravzaprav, bomo rekli, ideološki aparat globalne reprodukcije kapitala direktno, ne toliko več, ne vem. Čeprav so tudi, ampak to je podrejena vloga, je ta, da ohranjajo in reproducirajo ta okvir samoumevnosti znotraj recimo ne take dežele, kot je Slovenija danes. Ampak to je podrejena funkcija. Zaradi tega pravzaprav informativni mediji v resnici kapitalu niso zanimivi, razen kolikor, dokler izpolnjujejo to svojo funkcijo, da tak okvir konsenza samoumevnih producirajo, tako dolgo nič ne robe z njimi. V Sloveniji je zaradi tega prišlo danes do tega, da je pač problem v tem, da so ti mediji, vsi kakršnekoli že so, tako časopisi kot javna televizija, samoteči tako za kapital, kot samoteči za vlastnike. Tukaj mislim, da je v Sloveniji na oblasti preprosto, bom rekel, neka koalicija, ki je samo trenutna, in ki je koalicija na kratko rečeno, če to ne znamo, ko osebimo ta odnos, je to koalicija med Janšem Šušteršičem, kjer drug drugemu deluje tako kot sredstvo. Se pravi, ta, bi rekel, neoliberalna razgradnja socialne države služi ideologu za to, da bi zamenjal ljudstvo, zamenjal intelektualce, kar je sicer, tukaj gre za utopični projekt čiste velike. Hkrati pa služi ta, bi rekel, fanatizem in pripravljenost
tej drugi strani za to, da uresniči svoj načrt. Tukaj jaz preprosto niti ne verjamem, da je vzadaj ekonomska teorija. Janez Šušteršič je bil naš gost pred dvema letoma, ko sem imel srečanje sociološko v Portorožu, sodeloval je na razpravi o razvojnih strategijah in njegovo stališče glede ekonomije je bilo, ekonomisti so nas pripeljali tukaj, mi ekonomisti o tem, kako bi prišli iz te krize, ne vemo nič. Vprašanje za me je, kako ta človek lahko eno leto in pol sprejme mesto ministra, se pravi nekoga, ki v tem diskurzu po definiciji ne, subjekt, za katerega se predpostavlja ne samo, da ve, ampak da nas svoje vednosti potegne iz te krize. In zaradi tega se potem izkaže, da je dejansko ta politika vezana na ukrepe, ki jaz pravim, da so v mejah računovodske pameti. Ne? Se pravi, okvir konsenza jim služi za to, da se ne vprašajo, kakšne so posledice našega delovanja, ampak da jim, da jim te gospodinske, da jim bi rekel, kvazi gospodinska argumentacija, ne, ne moramo zapraviti več, kot imamo v žepu, kot da si ljudje ne sposlajamo denarja ali pa česa podobnega, recimo, ali pa kot, ne, kot da gospodinska strategija ni dolgoročna. Vsaka gospodinja ima dolgoročno strategijo. Ne. Se pravi, bilančna pamet tukaj pravzaprav, se pravi, po mojem mnenju, vam kaže, da je nevednost tudi nekaj mere prednost, da je odsotnost strategije prednost. Kajti minister biti je kratkotrajen projekt. Če je minister med tem ne, zašel v to, da ima recimo posojilo, ki ga mora odplačati, pa boš biti minister v tem času, kot pa recimo zgolj predavatelj na kakšni fakulteti. Tukaj zaradi tega jaz mislim, da se to, da treba na to tako pogledati, da, ne, da imamo dialektično razmerje med strategijami in tistimi, ki jih izvajajo. Tisti, ki izvajajo strategije, nimo, da strategije imajo, medtem ko strategije, ki se izvajajo, se lahko mimo gre zamenjajo kot svoje nosilce. V medijih, pa v kulturi, sam še par besed. Janša seveda, pravzaprav večino medijev tak smatra za svoje nasprotnike, zaradi tega, da popolnoma nič ne moti, če javna televizija propade, če dnevniki izginejo. Vendar le bi vas spomnil na nekaj. Vsi časopisni mediji, ki jih v Sloveniji imamo, so se lastninili. In način, kako so se lastninili, je prispeval k temu, da so novinarji v tej deželi bistveno manj kritični, kot bi pa bili, če bi to lastninjenje potekalo drugače. Potekalo je namreč tako, da so si ti kolektivi, bi rekel, družbeno lastnino obračunali po svoje, da so se novi lastniki takoj v nekaj letih razslojili, glede na, bi rekel, privatne motive za to, kako bodo ta denar porabili. In lastniki, ki so dobili roke v medije, so imeli z njimi bodi si kratkoročne politične, bodi si kratkoročne ekonomske interese. Slovenija je premajhna, da bi delovali njeni informativni mediji tukaj kot en, bi rekel, neproblematičen del enega širšega konglomerata kulturnih industrij. Kaj je v Sloveniji z mediji najlažje vidite tako, da opazite, ne, da je zemlja, na kateri stoji stavba, kjer je medij, ne, pa stavba, v kateri medij je, za tiste, ki so lastniki medijev, trenutno bolj zanimiva, ne, kot pa to, kar medij piše, s čimer se medij ukvarja. In zaradi tega, hkrati se pa dogaja to, da v tej krizi, ki jo imamo, novinarji prvič pravzaprav letos, ne, postajajo pozorni do tega, kaj se zares dogaja na posameznih področjih družbenega življenja in začenjajo o tem pisati. Bolj pravzaprav pod vplivom tega, kaj sami učitelji, vzgojiteljice in tako naprej počnejo. Tukaj je seveda neodzivnost
akademske srednje, po mojem mnenju, sramotna. Nihče tako malo ne. Samo en del populacije, ki so jo ukrepi prizadeli, se obnaša še bolj sramotno, mnenje kot akademska srednja. In to so novinarji na RTV Slovenija, na javni televiziji. Kulturo bom še za hip omenil. Kulture pravzaprav neoliberalizem ne potrebuje. In je tudi ni na razvojnih načrtih in jih zaradi tega tudi nacionalni program kulture kakršen tudi ne zanima. Jaz sem bil zelo pazljiv, ker sem pač sedel na raznih sestankih, na raznih sejah, kjer so se Jan Lagan pri njegove prode za izobraževanje in vse ostalo zadeve in imeti kulturo. Niti enkrat, samkrat nisem slišal tistega, kar bi po mojem bila absolutna nuja za kakršnokoli argumentirano poseganje na kakršnokoli teh področji. Ta nujni pogoj pa bi bil, če na primer plesu ali pa vseeno čemu, ne, glasbi, vzamemo 5% denarja, bodo posledice take in take. Teh pa teh stvari ne bomo mogli izpeljati, to se nam zdi sprejemljivo, zato ker. Ne? Tega niso nikoli naredili, včeraj sem na sestanku na seji Nacionalnega sveta za kulturo prvi slišal ministra priznati, da bodo nekatere boleče posledice ukrepov na tem področju kulture in da bomo razmišljali zdaj, kako bomo to reševali, s čim, s koordinacijo. To je nekaj čudovitega, kar smo spoznali samo upravljanje in kar pomeni, imamo inštitucije, s katerimi rešujemo probleme, potem imamo pa še neformalne sestanke, na katerih pa se zares ukvarjamo s temi problemi, ker očitno pač te iste institucije niso sposobne s svojim normalnim delovanjem razreševati. Ničesa takega jaz nikoli nisem slišal. Edini argument, ki sem ga kdajkoli slišal od teh ljudi, zakaj je treba nekemu področju vzeti denar, je bil, da so ministru menedžeri povedali, da se to da. To je vse, hvala. Dr. Kovarič. Ko se leta 2008 največja gospodarska kriza razmahne tudi v Evropi, pride v Evropi do zanimivega evropskega paradoksa, kot temu pravi think tank blizu takratnega in sedaj zaenkrat še obstoječega ameriškega predsednika Obama. Kaj pomeni ta evropski paradoks? Če pogledamo na politično konfiguracijo glavnih sil v Evropske unije, se prvič v zgodovini Evropske unije zgodi, da so vsa ključna mesta močno v rokah desne sredine. Še nikoli v 50-letni zgodovini Evropske unije ta struktura politične moči ni bila tako razdeljena. Komisija, parlament, svet, kar je normalno in kar je bolj zanimivo, tudi vlade v državah članicah. V tistem trenutku, to bilo leta 2009, je bilo v Evropi približno spred 3 ali 4 v evropskih razmerah pač socialdemokratske stranke, vse ostalo bilo v rokah desne sredine. Zakaj to omenjam? Če ste takrat spremljali, to bilo tudi leto evropskih volitev, Evropski parlament. Takrat so bila močna pričakovanja na strani levice, v najširšem pomenu besede, da ta kriza seveda mora kaznovati tiste, ki so primarno odgovorni za takšno krizo in da bo na politično prizorišče pripeljala sile levice, ki bodo ponudile ustrezan odgovor na to krizo. Vendar se to ni zgodilo, ravno obratno. Če se premaknemo še par let naprej in pogledamo to politično mapo Evrope še enkrat dan danes, ugotovimo, da imamo približno 3 vlade več te socialdemokratske provenience, od katerih so vse bolj ali manj blizu tega, kar je začrtala tretja pot Blaira, Schroederja in Clintona že v začetku 90-ih let, skratka socialdemokracija, ki bi lahko rekli tudi neoliberalizem s 50% popustom, ampak druge prave levice zaenkrat ni. Kaj to pove o Evropski uniji, je moja prva točka v 2-3 minutah in kaj to pomeni o domači levici, druga točka. Ko govorimo o Evropski uniji, je seveda ena zelo zanimiva debata, kakšna je narava te Evropske unije, ali je to eminentno desni, konzervativni, kapitalistični projekt, ali v njem lahko sobstojo različni modeli kapitalizma ali kakšne druge alternative.
Tukaj je zelo veliko zanimivih razprav, ki v bistvu na novo osvetljujejo zgodovino Evropske unije, ampak kar je meni bolj zanimivo je vprašanje, ali je res, da ta Evropska unija strukturno, preko pravnih pravil, preko svoje strukture, kot neko zelo ohlapne supranacionalne povezave, še vedno zelo stabilnih nacionalnih držav, onemogoča pravzaprav levico, da bi sploh odgovorila na ta vprašanje. Kaj je Evropska unija naredila v začetku svojega nastanka? Ekonomsko politiko je pač centralizirala, uredila v rimski pogodbi, medtem ko je socialne politike pustila državam članicam. To je takrat z vidika takratnih socialdemokracij, ki so obstajale v tej manjši grupaciji šestih držav, bilo povsem normalno smiselno in samo evropska refleksija tega, kot se v slovenščini reče, upetega liberalizma, ne, posledice Bretton Woodsa. Ko pa enkrat pride do velikega tektonskega premika Evropske unije, ki ga predstavlja predvsem Maastrichtska pogodba, skupni evropski trg in evro, se pa tu zgodijo v bistvu precej globoke tektonske spremembe, na katere pa kot ta finančna kriza še najlepše kaže, v bistvu levica zelo težko odgovarja. Namreč nima inštrumentov, s katerimi bi lahko odgovorila na evropski ravni. Ostala je še vedno osredotočena na, skratka, vse socialne politike so praktično še vedno v domeni držav članic. Evropska levica, kakorkoli jo gledamo, nikoli ni razvila veliko svoje nadnacionalne evropske solidarnosti, s katero bi lahko postavila proti utež tej liberalni ali neoliberalni Evropi. To, kar se je zgodilo s temi veliko redefinicijami rimske pogodbe, se sedaj vrača kot maščevanje evropske levici, kajti prav zaradi tega, tako tisti, ki so zagovarjali to močno strukturno nemožnost levice na evropski ravni. Eni zaradi pravnih pravil, drugi zaradi vsebine integracije, zelo radi recimo omenjajo, da nas seveda Hayeka skoraj je potrebno omeniti, ko govorimo o neoliberalizmu, Hayek je že leta 49 napisal en zanimiv spis, v katerem je rekel, da v primeru ohlapne konfederacije nacionalnih držav socialna politika v takih državah ne bo več taka, kot je bila v klasični kenezijanski socialni državi, zaradi odsotnosti tudi nadnacionalne solidarnosti, ki je pomembna za to. Nekateri v tem vidijo njegovo profetsko vizijo, ki se danes uresničuje v Evropski uniji, drugi pa se sprašuje, ali je to res nujno tako. To se mi zelo zanimiva razprava, ki pa seveda je zelo tesno povezana tudi s tem, kaj pa ta levica lahko ponudi, če sploh lahko ponudi znotraj tega evropskega okvira, skratka dva nivoja razprave. In kaj tukaj vidimo? Kdo pa so bili glavni tvorci takšne predrugačene Evrope, predrugačenih ustavnih temeljev? Kot najlepše pokaže Marš v svoji knjigi o zgodovini evra, je bilo seveda tukaj ključno vlogo odigral François Mitterrand z Delorjem, Jacques Delorjem, ki je pristal po propadu francoskega verzije socializma 81. leta v eni državi na to, da Francija poskuša v bistvu ustvariti skupni evropski trg, s katerim bo lažje branila svoje nacionalne pač socialistične politike. Kot se je izkazalo, kot se danes kaže in je jasno se, da to ni uspešno naredila. Kar je še bolj zanimivo je, da se je ta levica v nadaljevanju še bolj premaknila proti sredini in praktično prevzela v bistvu ta okvir, ki ga Evropa postavlja. Tako da ni bilo več jasno, kaj je vzrok, kaj je posledica. Ali levica postaja vedno bolj sredinska zaradi Evrope, ali Evropa postaja vedno bolj desna zaradi odsotnosti prave levice. In če pridemo v sedanji čas, ugotovimo, da nekaj zagotovo drži, da ta evropska struktura, ki na eni strani diktira posameznim državam članicam pravila obnašanja v tej gospodarski krizi, postavlja evropsko levico v jasno neenakopraven položaj. Z vidika posamezne države članice se nam zdi ta retorika teh maastrichtskih pravil, teh kriterijev, toliko in toliko dopustnega proračunskega primanjkljaja, toliko in toliko dopustnega javnega dolga, smiselna zaradi tega, ker smiselna upravičena zaradi tega, ker posamezna država ima zelo malo manevrskega prostora, da karkoli naredi v tem okviru. Kaj pa lahko Slovenija naredi, recimo, znotraj tega okvira? Najmanjšo odprto gospodarstvo, ki nima v bistvu praktično primerljivih možnosti kot večje kontinentalne države, ki lahko vsaj sanjajo o neki kenezijanski politiki, ki pa v teh majhnih državah ni možno.
In zato je velik paradoks te krize, da se na eni strani levico, tisto, ki želi ostati zvesti Evropi, jo še bolj sili k sredini, tisto, ki je pa nezadovoljna z Evropo, pa jo posiljuje stran od Evrope. Ali kot je lepo povedal en komentator v enem številnih članku v zadnjih časih o tej evropski krizi, edini način, da bi lahko evropska potencijalna nova nezadovoljna levica, ki nastaja nekje na robovih ali pa izven ustaljenih strank, odgovorila na ta vprašanja, je skupno koncentrirano akcijo. Ja. Siriza v Grčiji je nemočna proti Evropi. Če se pa takšne levice povežejo Evropski uniji, pa to lahko nastane zelo pomemben protivtež tej evropski levice. In ta dimenzija posredovanosti levice oziroma ujetosti levice v ta evropski okvir seveda se tudi zelo lepo odraža na domačih tleh, še o tem dva stavka. Pravzaprav, če gledamo trenutne razmere, mi lahko bi težko rekli, da sploh imamo levico v tem trenutku, kajti ena, ki prisega na to, da je edina prava in zveličavna levica, ta socialdemokratska, itak zagovarja Barossa in Bruzel približno enako tako močna kot Janša, tukaj ni praktično nobene razlike. Druga je velika neznanka, ne vidim kakšnih močnih nastavkov, da bi imela kakšne drugačne, posebej utemeljene leve programe. Zato po mojem pripričanju ta prostor naravnost odpira prostor za nastajanje številnih novih, bom rekel, simbolno siriz po Evropi, ne, govorim metaforično. To je v bistvu pravi odgovor in kar je spregledano pri tej grški levici, je, da sploh ni protievropska. To je interpretacija, ki jo Brusel usiljuje. Ne. Brusel pravi, da je protievropska, seveda zato, ker se ne strinja z njenimi obstoječimi predlogi. Nasprotno, če poslušate, kaj razlagajo, oni želijo ravno to, predrugačiti Evropsko unijo, unesti ta dodatni socialni element, ki bi postal protivtež temu prevladujoči ekonomske neoliberalni ustavi. Samo za to gre. Ampak sama, seveda, dokler je osamljena ujeta v nacionalno državo, tega ne bo mogla doseči. Ne. Grčija itak je zreducirana na nivo, niti ne polkoloni, ampak praktično kolonije. Ne. V bistvu Irska tudi. Nacionalne države tam samo še sprejemajo signale iz Bruslja, ne odločajo več samostojno. In zato je veliko vprašanje, zelo zahtevno je, kako najti skupni odgovor na ta problem, če ga ta evropska levica v vseh tih 50-ih letih praktično nikoli ni našla. Če gremo gledati in te analize v Evropski uniji manjka. V Evropski uniji praviloma imamo analize, ki so šle na analizo vloge različnih interesov različnih držav, ene proti drugih, severnih proti južnih, protestantskim proti mediteranskim in tako naprej. Ampak če gledamo strukturo politične orientacije vlad, ugotovimo prvič to, da bolj radikalna levica, kot je postajala po drugi svetovni vojni v komunistični stranki, italijanski, francoski in tako naprej, nikoli ni bila zagovornica Evropske unije, da socialdemokracija takratnega časa, da je pa Evropsko unijo sprejela, seveda, ampak ravno zaradi tega kompromisa, ker je Evropska unija dovolila, da je imela svojo kenezijansko welfare state ohranila na nacionalni ravni. S tem, ko se ta kompromis, ta embedded liberalizem porušil z Maastrichtom in z evrom, je seveda levica ostala, isto brez te svoje klasične vloge, se prilagaja diktatu, ki ga postavlja pač, kot nekateri pravijo, Hajek v Bruslu, metaforično, nikoli pa ni uspela razviti veliko evropskega odgovora. In zato, kar postaja jasno, je, da bo prvič, da bo v bistvu evropska levica, ki je bila v vsem povojnem obdobju zelo egoistično nacionalna, če bo hotla uspeti najti odgovor, morala dejansko postati transnacionalna, ne? Tako kot so sanjali, ne? Sanjali samo Marx in drugi, ampak kar je socialdemokracija v bistvu spremenila. Socialdemokracija je levico zelo domestificirala v nacionalni kontekst, ne? Namesto da bi naredila internacionalno. Sedaj pa objektivne razmere, ne? Silijo k temu, da se je levica poveže na evropski ravni. Ne? To bo verjetno dolg, zahteven projekt, ampak brez tega ni nikakršne možnosti, da bi ta levica lahko uspela. Ne, poglejte že recimo francoskega novega predsednika. Ne. Veliko je obljubil, nekaj reformnih politik, ki jih je predlagal, grejo zagotovo zoper, preko
neoliberalizem, ki ga zagovarja Merklova, Nizozemci in naše vlade, seveda ne pozabili, da naši predsedniki so prvi tekih Merklovi potrditi po njeno politiko. Ne? Ali so socialdemokrati, ali so, kako se kaže, ali so slovenski demokrati. Eno zanimivo dejstvo. In, torej, Hollande je ponudil neko kapljo upanja, ampak ne pozabiti, da je nekaj podobnega skušal narediti Mitterrand že leta 81. Ne? Mitterrand je nastopil z socialističnim programom nacionalizacije vseh državnih podjetij, z v bistvu zelo jasno socialistično platformo. V nekaj mesecih so ga finančni trgi prisilili, da je vse umaknil od te svoje strategije in kot posledica tega umika je nastala na eni seveda še drugih številnih faktorjev, ko ste pa Mitterrandova odločitev, da gre v skupno evropsko valuto in da na evropski ravni nadoknadi to, kar je zgubil na nacionalni ravni. Zgodovina pokazala ne samo, da ni nadoknadil tega, ampak da je dobil ravno obratno, da je sedaj dobil Evropo, ki v bistvu onemogoča levim strankam, da bi delali to, kar so želeli početi v preteklosti. Tako da ta paradoks evropski, po mojem, odpira eno vrsto novih vprašanj, ki so tako pomembna z teoretičnih, ampak tudi z praktičnih vidikov, kaj ti kliče k novi drugačni orientaciji levice, ki mora biti nujno postnacionalna, mora iti preko domačih meja tudi v Evropo, ampak ohranjati neko kombinacijo z državo blaginje, ki je vedno bila nacionalna in bo verjetno ostala. Ne, zelo naivno so pričakovanja nekaterih, tukaj mislim predvsem na Habermasa, da bi Evropa lahko replicirala na evropski ravni nacionalne socialne države. Ne. Evropa lahko pomaga domačim državam blaginje, jih ohranja pri življenju in stimulira. In znotraj tega seveda bi bilo zelo zanimivo videti neko živahno razpravo, in kar je ta evropski paradoks pokazal, je, da ne samo, da je ni, ampak da tisti akteri, ki so pomagali, da je bil Barroso ponovno izvoljen leta 2009, ne, če se spomnite takrat, se evropska, govorimo o socialdemokrati, zdaj so preimenovali združenju, je vnaprej se odrekla svojemu kandidatu in podprla Barrosa. V zameno je Schulz, sedanji predsednik parlamenta evropskega, včasih predsednik evropskih socialistov, dobil nagrado, da je lahko predsednik parlamenta. Ali je to evropska levica, ne, ki pride in trplja Pahorja, na katero lahko računamo? Mislim, da ne. Da se odpira prostor za popolnoma drugo levico, ki pravi na obrobjih nastaja, ampak jo razmere, trenutne razmere, ki dajo pravi možnost, da se razvije. Najlepša hvala vsem mojim kolegom za intervencije. Mogoče sem dve politične pante, če se navežem na izvrstno intervencijo dr. Bugariča. Prva je ta, da neoliberalizem ni nujno liberalen. Zato ga kot svoj političen program jemljajo ne zgolj liberalne, mislim, te neki naivni obliki, ne zgolj liberalne stranke, pa tudi socialdemokratske stranke, ampak je po mojem mnenju v bistvu desničarski projekt. Ko recimo Tečereva ni rekla, da ni družbe, ampak so zgolj posamezniki, ampak rekla, da ni družbe, ampak so zgolj posamezniki in družine. Tako da neoliberalizem v bistvu ne vidi in ne zagovarja recimo posameznika kot tega osnovnega družbenega agenta, ekonomskega, političnega in družbenega agenta, ampak zagovarja nek arhipelag zasebnih hierarhij. Vala, gre tukaj za tovarne, oziroma podjetja, družine ali pa cerkev. To je recimo prva politična poanta, druga politična poanta pa je, ki je tudi totalno relevantna za nas slovenski primer, da politična oblika, ki najbolj ustreza neoliberalizmu, ni parlamentarna demokracija, ampak, in to je recimo Hayek zagovarja na primeru Pinoševega Čila, avtoritarna politična oblika. In s tem se recimo pri nas popolnoma strinja dežurni avstrijski ekonomist Bernard Brščič, ki je trenutno tudi postal državni sekretar v Janševem kabinetu. Tako da v bistvu, ko Janša grozi s tem, da ko bo enkrat prišla ta sveta trojka, sestavljena iz vladarnega denarnega sklada Evropske komisije in Evropske centralne banke od Slovenije in prevzela oblast in stoliča to tehnično vlado, z Janšo na čelo seveda, v tem je treba prepoznati neko pristno navdušenje in v tistem momentu bo neoliberalizem dobil politično obliko, ki mu najbolj ustreza. To je avtoritarno politično obliko z izvršno oblastjo, ki ima brez kakršne koli kontrole nad njo. Tako, zdaj, če imate še vi med sabo kakšne komentarje, si za izmenjati. Potem bi jaz kar odprl prostor za diskusijo. Ne, še bih navezal pri zadnjem govorniku.
to, ki je bilo omenjeno, vsekakor v zadnjih 20 letih, oziroma vsem času samostojnosti, ni bilo levice v parlamentu, ne, to je jasno. Zdaj bi podaril, da je bilo pa več poskusov, ne, oblikovanja levičarskih strank v vseh 20 letih, pa praviloma niso prebile niti enega odstotka, ne, kaj še kakšen prak. Ne. Verjetno pa prav zaradi tega, ker so nastopali proti kapitalizmu in liberalizmu, neoliberalizmu, je bil tudi tukaj verjetno vzrok neuspeha in mogoče tudi, ne vem, neke oblike apatije v družbe, nekako ni to uspelo. Ne. To je prva stvar, druga stvar, no, je pa v bistvu vprašanje, ne, ki bi ga naslovil na govornike. Zdajšnja vlada se na vse pretege z nerazumno naglico prizadeva spremeniti to ustavo, poskuša se tudi z uvedbo zlatega pravila. Kako vidite to v povezavi z doktrino neoliberalizma? Mislim, da, ne, ja, mislim, da pač tudi, ja, to je ena izmed sprememb, ki pač v bistvu, v glavnem pač na primer zapis fiskalnega ali pa zlatega pravila ustavo, mislim, to ta v bistvu mogoče malo preveč precenjen ukrep, ki v bistvu ne bi prinesel kakšnih v bistvu groznih sprememb, razen pač v primeru, da bi pač bil dejansko v bistvu, da bi se ga, no ja, mislim, bi nekako prinesel pač velik sprejem, pokolikor bi ga sprejel, ampak pač v bistvu večino nujnih ukrepov, ki se v bistvu zdele nekako, mislim, nujni, ki jih imajo za nujne, pa ki se uvajajo v tem trenutku oziroma pač se načrtuje, da se jih bo uvedlo, so pač v bistvu tudi ja, načrtovana reforma trga delovne sile, ki bo terjala pač še večjo fleksibilizacijo trga, potem pokojninska reforma, ki cilja v glavnem na podaljševanje delovne dobe in potem druge, sta tudi v bistvu dva zelo pomembna zakona zdaj, ki sta bila včeraj sprejeta v parlamentu in v bistvu to sta zakona o v bistvu ustanovitvi holdinga, državnega holdinga in o ustanovitvi slabe banke. Zdaj mislim, da tukaj nekako za pač tema dvema predlogoma predvsem stoji nek v glavnem načrt nekako trenutne vlade, da, ki bi lahko rezultiral v bistvu v precej radikalni, seveda pač v povezavi z drugimi ukrepi, precej radikalni restrukturaciji naše družbe, se pravi tudi same nekako razredne strukture, se pravi pač vkolikor se dejansko njihovi načrti uresničijo, ki so v bistvu ti, da se prodaja v bistvu vse, v bistvu večinski deleži v domačih bankah, tako v NLB, NKBM, v domačih pač strateško pomembnih podjetjih, ko so, ne vem, Petrol ali pa Telekom, bo v bistvu tukaj prišlo nekako do, mislim, moramo tukaj mogoče dobro, če postavimo tako v nek kontekst, čist svetovno-sistemski, se pravi pač, če Harvey pravi, da pride, da prihaja do v bistvu konsolidacije nekega buržoaznega razreda v okviru neoliberalnega projekta, to v bistvu velja za center nekako. Center, to, kar je pač v bistvu že profesor Vogrinc poudaril, pač v bistvu ni delal v bistvu centralne države, niso delali nič drugega v bistvu v preteklih obdobjih kapitalizma, pa da jim bodo neoliberalne, klasično liberalne ali pa knezijanske, kot pa kar skrbeli za ohranjanje domačih monopolov skozi državno intervencijo. Zdaj pri periferiji to nekako drugače, ne? In v periferijo spada tudi Slovenija in zdaj se v bistvu ta proces, okolikor pride do te privatizacije, ki jo bo verjetno terjala pač krčenje sredstev na vseh področji in pač ti zakoni o holdingu, pa tudi tako dalje, ki jo bojo vsaj omogočili, ne. Bo tukaj v bistvu prišlo nekako do tega, da ne bo prišlo do tega, da se dejansko konsolidira tukaj domača buržoazija, ne, to je bila v bistvu dobra teza, ki je enkrat podaril kolega Marko Kržan, ampak bo v bistvu domača buržoazija skoraj da likvidirana, kar ne pomeni v bistvu, da bo zdaj tukaj izginil kapitalizem ali pa karkoli, ampak sam, da bo to logo v bistvu prevzela buržoazija iz centra, ki bo postala na primer večinski lastnik in bank in podjetij v Sloveniji, medtem ko bo domača buržoazija zreducirana na tako rekoč, kakor bi rekel Samir Amin, kompradorsko buržoazijo, se pravi neko buržoazija, ki zgolj posreduje pri distribuciji presežne vrednosti od iz proizvodnih procesov na periferiji, ki se na to potem preko njihovih intervencij stekajo v center.
prav tukaj, v bistvu ja, ampak posledica bo pa verjetno ne to, da pač tukaj lahko pričakujemo neko, ne vem, državo kramarjev, kot bi rekel Marx v 18. primeru, ali pa pač, ki bo mogoče dajala subvencije za male podjetnike, ki ne bi bili pač taj novi razred, ki producira največjo dodano vrednost ali karkoli že, ampak pa mogoče bojo prevzeli storitve, ki jih je prej upravljala socialna država, ampak bodo zdaj zaradi drastičnih rezov v blagajno, v javno blagajno in pač krčene sredstva vse te storitve nekako likvidirane. Jaz lahko sem eno pripomnila. Mogoče sam ne preodziv. Isto vprašanje, bo zelo pravi. Dva stavka. O zlatem pravilu bo zelo veliko že povedano. Mogoče samo še eno zanimivost, tako drobno, ki jo tisti, ki ni šel zelo natančno brati tega vladnega predloga, ne reče opazil, da je naša verzija, vsaj bila v eni zadnji zlu, še veliko bolj restriktivna kot to, kar predlaga Brusel. Toliko, kar lepo ilustrira to, kar je moderator povedal, naši naravnost želijo ugajati, brusno se strinjajo z njim, tako da to ni grožnje za odprašljivo, ampak v bistvu neke vrste zagleda želja, da pridejo. Nasliče pa referenduma, ne, pa tudi zelo lepo kaže za to popolnoma izpraznenost resne opozicije, kajti obstoječi predlog, kot je zapisan, pomeni v bistvu prepoved referenduma. Kajti fiskalne posledice ima praktično vsak zakon. Ne, v predlogu piše zakoni, pač to, kar je levica, bi se morala boriti, tisti, ki se pač naša na človeku pravica, da ne smejo biti predmet referenduma, ampak tudi vsi tisti, ki imajo, kateri zakon pa nima fiskalne posledice. In ta predlog je podprla celotna konfiguracija vseh strank parlamentu, ne, ki je opozicija. Meni se zdi tukaj je ključna zadeva ta, da, da fiskalno pravilo, kakorkoli ga vzamemo, je pravilo za vedenje, ne, ki je kratkoročno. In pisati ga v ustavu pomeni med drugim tudi to, da v praksi zaradi tega, ki ne more imeti razveljavne ustave. Ni pa to edina taka zadeva. Poglejte, ko je bil sprejet ZUJF, so pokazali strokovnjaki, da je noter že takoj, pa že prej, da, ko je šlo za tiste ukrepe glede honorarjev. Tako rekoč ni bilo ukrepa, ki ga je ta vlada sprejela, ki sam na sebi ne bi bil zakonsko sporen. In najdlje je šla zadeva pa recimo pri razrešitvi starega nadzornega sveta Radio Televizije Slovenije po postavljanju novega, ko se je prvič zgodilo, da ljudje, ki so bili v parlamentu potrjeni z nekim mandatom, ne, da se razveljavlja. Ni zakonske osnove, na kateri se to dalo dela. Kar hočem pa po sebi podariti pa to, da ker se to dogaja na celi fronti, ne, se vsako področje potem Slovenija odziva samo na svoj lastni problem. In da ne vidijo, se pravzaprav že de facto ruši mnogo zavedanja te države hkrati. Tako da tisto avtoritarno državo, o kateri govorimo, že v praksi ima. Samo ta zunanja forma vladavine je demokratična, ampak vidite, da znotraj tega se s temi formalno demokratičnimi sredstvi parlamenta in vlade da izvajati politiko, ki je politika, ki je de facto avtoritarna in ki razveljavlja to isto zakonodajo na podlagi, katere deluje. No ja, čisto na kramarstvo bi se smal navezil. Mislim, da se zdaj zelo dobro biti krivda levice, mislim, da ste kar vi vsitečno tako iskreni sami povedali, na način, kako govorite. Kramarstvo je vprašanje znanja. Če nima znanja, si kramar. Lepo povejte, kako vi vidite pozicijo znanja in kako se manifestirajo in kako prideš do nečesa sploh, ne, iz tega, kaj skorite in tako naprej. Drugo vprašanje davčnega sistema. Kako bi vidite idealni davčni sistem? Ker s tega odgovora zdaj nikjer od levice nisem videl. Ne? Kaj je idealni davčni sistem? Ker jaz sem to povedal. Ne? Jaz sem imel par biznis planov, v smislu dohodninske letice in tako naprej. Jaz kaj ne vidim rešitve. Poka, ne? Ne drugi. Ta znanja bi velik delovnih mest odprla. In takih ni še velik, in Avstrija zelo pridobiva zadnje čase na ta račun. Dobro na to. Sašo? Ja, mislim, najidealnejša davčna politika je pač politika močno progresivne
davčne stopnje, pa če je ta v interesu kapitala ali pa ne, oziroma ni v interesu kapitala. Kako? Kaj je kapital? Mislim, vi kapital zopet eno monolitno celoto predstavljate. Jaz se da to zopet enostavljam, ne? Kapital je izjemno večplasten. Seveda je večplasten, mislim, ampak tega nikoli ne povdarjate. Kulturno vprašanje kapitala, ne? Kultur je kapital. Kako kapital nastopa? Vprašanje kulturnega nivoja, kako dela kapital? Vprašanje mogo riša. Mislim, bom zaključil, zdaj pa povedal tako, ne? Vsi ste imate en problem. Da blazno poenostavljate stvari na zelo kompliciran način, ki so zelo kompleksne. Ne, zelo poenostavljate, to zelo kompliciran poveste, ampak sami kompleksnosti pa ne razumete. To, temu se reče teorija. Kaj? Temu se reče teorija. Strašno mišljenje. Ja, zato sem tam krsten. Pa moram reči, sem malo jezen zaradi tega, ker ne maram desnice. Ampak v levici ne vidim nobene rešitve in ne vidim, kako se bo sploh spostavljal, kjer je rešitev. Ravno zaradi tega, ki sem povedal. To je vaš problem. Kritika je utemeljena, vsekakor. Prosim? Kritika je utemeljena, sam treba je pa spostaviti levico, ki pa ni bilo, ne? Lej, v osnovi je to epistemološki problem, sorry. Vprašanje znam. Mogoče zdaj, da pustimo vsem še to, da se do konca odzove. Ja, mislim, tako, če govorimo o tem, kaj je kapital, pač se, mislim, ne moramo težko se zdaj zanašamo na pač ene, ne vem, samoumevne floskule o tem pač, da ne vem, ga ne moramo zajeti abstraktno, pač kapital, kolikor ga hočemo, teoretsko zajeti ga moramo pač na ravni neke abstrakcije. Se sicer manifestira pač v svojih različnih pojavnih oblikah, v svojih konkretnostih, ampak poanta kapitala je točno ta, da pač to ni nekaj, kar se pač prime kapital, niso ne stroje pač, ali pa niso ne, kaj jaz vem, pač ne, ni ne variabilni, ne konstantni, ne fiksni kapital v svoji fizični obliki, to je bilo v bistvu mišljenje klasikov, medtem ko Marx pač kapital dojema kot družbeni odnos in v temelju pač družbeni odnos, ki, katerega pač neka autopoetična funkcija je ta, da gre za pač v bistvu neko oplajanje vrednosti, ki se sama sebe oplaja, pač se pravi vrednost, ki proizvaja pač dodatno presežno vrednost in sistem topleči in... Ja, vse to, to... Ja, ne vem, če to znam. No, mogoče mislim, da smo neko strukturirano razpravo, da pač pustimo najprej Saša, to tako končal. Ne, o to dobi pa vi svojo pložo za... Na pojav... No, pa mogoče še kdo. Na pojavni ravni se pač v bistvu ta konstantna akumulacija presežne vrednosti, ki je v bistvu temelj dinamike kapitala, manifestira pač ali v obliki profitov, rent ali obresti, ampak v glavnem pač na pojavni ravni je pač ta zakon kapitala oziroma pač njegova inherentna dinamika v tem, da pač gre za akumulacijo profitov. Zdaj, profiti se ustvarjajo ne s tem, da pač, ne vem, nek kreativni podjetnik ustvari neko novo idejo, ki potem sama po sebi poraja nova delovna mesta, tako dalje, ne vem, odkar pač živimo v tej tako imenovani družbi znanja je pač nezaposlenost veliko večja, kot je bila kadar koli prej. Prosim. Ne, resno, mislim, imamo neko strukturirano razpravo, mislim, če že pač razvija človek argumentacije, potem je pustil, da je do konca razvija. Potem pa bomo pustili še, da se drugi odzovejo še zatem mize na vašo repliko, potem pa bote vi dobili zopet besedo. Skratka, profiti se pa akumulirajo pač preko ekstrakcije presežne vrednosti v sferi produkcije. Spravo zdaj, ne vem, kakšna je vaša alternativna razlaga, vi ste omenili samo pač neki znanje je pomembno, kar pač ne vem. Ne vem, kako se je. Mislim, ne vem, ja, se moram res ponavljati. A ste zakončil svojo. Mislim, še kdo drug za to mizo, se hoče odzvati na to vprašanje. Zdaj pa vi. Sej, bom zdaj rekel čovo, ker vidim, da je kletro, da mi čisto vstavljamo. Lej, kako se... Ravno to sem hotel. Tiče, da tega, ko sem zdaj povedal, je to, kar je napisan vse te kritistične, pa čite že kje, tekstik in tako. Bistvena razlika je v tem, kako nekdo z idejo pride naprej, pa potem tudi ustvari z tega naprej delovna mesta in tudi akumulira in tako naprej, od nekega čistega, recimo, finančnega kapitalizma in tako naprej, ne? Kaj treba že ločiti. Kaj se že, recimo, kaže določena razkoka. Še niste prišli, ne?
To je ena stvar. Ne. Se pravi, vi dejansko, to, kar si zdaj povedal, je bistvo problema. Kaj sem že prej omenil. Mislim, kaj na tem, kar sem povedal? Zato, ker je premalo strukturirana definicija kapitala. Zdaj to je tako, kot če bi rekel, da je premalo strukturirana definicija barve. Zdaj ni treba povedati, da imamo tri osnovne, pa ne vem koliko izvedenih barv. Če uporabljamo beseda barva za vse njene konkretne manifestacije, niti ne pomeni, da če uporabljamo to grozno abstrakcijo barva, da to pomeni, da s čimerkoli negiramo vse njene konkretne manifestacije, kot so zelena, rumena, rdeča in modra. Kar je druga stvar je pa, kar se tiče ustvarjanja novih delovnih mest, ne ustvarjajo ideje, pač ideje, ne vem točno kaj ustvarjajo, verjetno nove ideje, ampak ustvarjajo jih investicije, mislim, v moji knjigi, no. Mislim, ne vidim tle nek non sequitur med tem, da ima človek idejo in potem se pojavijo kot neke magične grupe delovne mestne, to non sequitur. Ko mislim, na tej točki bi se suspendiral to razpravo, kar mislim, nema problem z autizmom. Ne, mogoče se lahko razpravljamo nadaljuje, če se postavi vprašanje drugače. Po vašem mnenju, kaj bi bili temeljni elementi neke razvojne strategije Slovenije, te neke levice, ki ne obstajajo, pa ki bi morala biti? Mogoče še kdo drug? Bom kaj začel, ne. Mislim, da nihče sam nima vseh odgovorov. Meni se celo zdi pravzaprav, da je to čas, da se o tem pogovarjamo. Ne. To je strategija nekaj, kar se razvije, ni nekaj, kar bi imel, pa bi rekel, sledite mi. Ne. Meni se zdi na eni strani ključna točka, jaz sem večkrat udaril to, da jaz mislim, da je pojem levice kot tak kompromitiran. Mi se delamo, kot da vemo, kaj je, kot da je ta pojem združevalen. V vsaki debati se pokaže, da je de facto razdruževalen tisti hip, ko se soočijo različni koncepti, ki se potem med sabo konkurirajo kot koncepti levice. Gre pa za vprašanje, katere družbene spremembe so nujne, katere družbene spremembe hočemo, kaj lahko okoli tega naredimo. Meni je tukaj, glede tega bližji breh, ki pravi komunizem je sredinski. Dejansko gibanje za družbene spremembe ne more biti levičarsko, dokaj se opredelalo, da bo levičarsko, ga ne bo. In tako imenovana levica v Sloveniji nikoli ni naredila nič za to, da bi dobila recimo podporo katoliških vernikov, ki sami iz srca sovražijo kapital in recimo, ne vem, človeške vrednote hočejo imeti. Mislim, da so to skrajno naivne predstave. Ampak gre za to, da razgradite pravzaprav neko pravzaprav zelo šibko emocionalno vezanost, ne, na neko institucijo cerkve, zato da namesto tega pravzaprav udejanjate projekt realne solidarnosti. To sem in do tega ne vidim, kako bi najprej prišli, kako bi prišli drugače kot preko tega, da najprej imamo recimo razprave, kot je tukajšnja, ki morajo pa pravzaprav biti sposobne najprej različne diskurze med sabo povezovati, razlikovati diskurz recimo tem artikulacije družbenih vprašanj od artikulacije političnih rešitev. Moj problem, oprostite, ni kako bomo rešili davčni sistem. Baš me boli, kakor hočete, ne? Ker nisem ekonomist. Kar hočem tukaj reči, seveda ni, da je vse eno, kakšen ta sistem bo, ne? Ampak da je zame bistveno vprašanje, to bistven problem tega recimo state of mind, v katera deluje naše politike to, da je za njih to bilančno vprašanje in mislijo, da če bodo rešili to bilančno vprašanje, so pa Slovenija čez dve leti pa začela razvijati, tako kot otrok je imel ošpice, a ne, potem bo pa zdrav. Ključen problem je to, da recimo, gledajte, tisti ukrepi, ki so bili letos sprejeti, so ukrepi, ki so bili sprejeti zaradi bilančnega problema. Njihov konkretni družbene posledice, ne, so pa
ena strahovita oblika politične transformacije in razrednega boja, ki razdira socialno državo. To je dejansko spreminjanje iz dneva v dan, recimo samostojnih kulturnikov, družin z majhnimi otroki, bolnikov in tako naprej v ne bi rekel proletarce po Marcu, ampak proletarce po recimo rimskega tipa. Ne? Se pravi neko maso, ki nima možnost da preživeti. Z drugim sledami povedano, vprašanje davčnega sistema, če ga hočemo dejansko reševati, nikdo se bo zmislil boljši davčni sistem, ampak vprašati se, kakšne bodo posledice takega davčnega sistema, ko ga imamo čez, recimo, na srednji rok in na daljši rok. Globoko se strinjam s tem, kar je kolega Gorič prej rekel, seveda, ne, vsak projekt politični ne mora biti danes v Evropi transnacionalni in morda antiglobalistični. Kratko odziv na to, jaz se pa s tem v bistvu ne strinjam, da je razen, če bi rabili zdaj malo večji nivo preciznosti, da je levica kar kot tak pojem kompromitiran. Odvisno, ne? Tako kot pri neoliberalizmu smo prej podali, obstajajo različne manifestacije, tudi na levici obstajajo različne miselne in drugačne grupacije, ki si lastijo ta pojem, da kateri je kompromitiran in kateri ni. In kot kaže preprost primer v Grčiji, Siriza je lepo pokazala, da lahko na obrobju etabliranih strank, ki so vladali v Grčiji pol stoletja, nastane nekaj novega in jaz mislim, da to je prostor tudi v drugih družbah in da je še tako veliko prostora za takšno drugačno pluralno levico. Samo kratka replika. Jaz se s tem čisto strinjam. Ne? Se pravi, jaz pravzaprav, moja polemika je proti temu, da se omeji prostor debate o radikalnih družbenih spremembah na tiste, ki sami sebe označuje kot levičare. Tisti hit, ko to naredimo, se preveč družbeno umijemo. Ta prostor je treba prebiti. Samo to je nekaj. Primož, Saša, potem replika za gospoda. Ne, ni replika, še eno vprašanje za kolego Bugariča. Kolega Bugrinc je ugotavljal, kar vemo, pa vidimo vsak dan, da se sprejemajo protizakoniti, ali vsaj zakonsko sumljivi ali vprašljivi zakoni ali protiustavni. Kako se počutite znotraj vaše stroke, ko to gledate? A se to da ustaviti? A bi morala pravna stroka nastopati, bi rekel, bolj alarmantno? A ni to čas za rdeči alarm? Ta pravni sistem pravzaprav ključen instrument pri teh preobrazbah, o katerih govorimo? Verjetno res kar pravite, ampak pravna stroka nikoli ni bila kakšen nosilec nekakšnih progresivnih sprememb, tako da prej bodo to naredili kakšni nezadovoljni študenti in delavci, ki bodo šli na ulice, tako kot kakšni pravniki bodo zadnji, ki bodo pomagali pri tem pomagati. Prej, gospod Vigno predvane. Samo odgovor, čisto kratko bom. Ja. Vrdeče se res ne vidite. Ja, to glede, da se ostal ta ustavne spremembe, ne, Zveza civilnih organizacij v Sloveniji zdaj nekako se poskuša oblikovati v to, da bo zbrav tisa, da se bo sprožil referendum. To je verjetno edina pot, ne, demonstracije, ampak kakšnako drugi poti ne boje pomagale. Ne. Samo to povedno se pričakuje. In pokor vlada hiti, da bi do konca leta tudi sprejela, ne, te ustavne spremembe, ne, treba vrediti preko tega, ne, moče ne demonstrirati na Šupičevi, ali na Obresa trgo, ampak pač izvedba referenduma, ne, za zbiranje podpisov. Pač se zdi zelo, da se je bil cilj, ne. To sem tako odpovedno, da je bilo. Mogoče še kaj v okviru te razprave? Potem pa vprašanje za gospoda. Ja, jaz bi sem to opozoril na to, kar smo najbrž vsi opazili, ne, da takrat, ki je 2008 se izbruhnila ta kriza, ne, se je začelo govoriti o koncu neoliberalizma. Ne. Naenkrat je bilo postalo vsem jasno, da to še tudi kot ekonomski model ni dober, ne funkcionira, ni produktivno, da je tako naprej. Ne. Zdaj pa seveda, ne, po področnem času se vsem ne sliši tega diskurza o koncu neoliberalizma. Ne. In je
Kar pa pomeni, ne, da je to vprašanje o koncu neoliberalizma še bolj pertinentno, ker kaj se zdi, ne, da je vprašanje konca neoliberalizma sam neoliberalizem izkoristil za svoje nadaljno perpetuiranje. Na taka svojevrstna dialektiko smo ujeti. Ne. Sam jaz mislim, da popolj na bolj eni konkretni ravni, ne, gre pa za to, ne, da ne smemo pozabiti, da je neoliberalizem trajal, zelo dolg je trajal, izgradil svojo socialno strukturo in tako dalje. Ker recimo Bourdieu že leta 98, ne, čisto konkretno opisal v svojih knjigah Contre feu in tako naprej, da je skratka, danes imate, ne vem, pač te socialne grupacije, ne, ki se jih da poimenovati, ne vem, menedžeri, propagandisti, ne vem, medijski delavci, ne vem, ne, seveda enkrat prehajajo, enkrat se proletarizirajo, drugi se ne vem, kaj z njimi dogaja. In te imate seveda ta sloj shareholders, ne, ki je po mojem najbolj en tak, preko hkrati mističnih, hkrati zelo konkreten, ne, ki vzdržuje cel ta sistem in tako dalje. Ne. Tako da, zame je aktualno, ne, to vprašanje teh mehanizmov, ki reproducirajo neoliberalizem preko njegovega konca. Ne. Zdaj pa seveda, to pa, kar se pa dogaja v Sloveniji, se pa kaže tudi, če se vrne na vprašanje znanja in tako dalje. Jaz mislim, da smo zdaj, za razliko od konca 80-ih let, ko smo imeli pač, bi rekel, neko intelektualno fronto, ki je pač se znala postaviti proti takratnemu sistemu dominacije, ne, ne pozabiti, da tudi tisti socializem, ki smo ga imeli, ni bil neki zunaj kritike, tako dalje, da zdaj, če se takega nimamo, da zdaj imamo močne ešalone, intelektualne sile, ki zelo podpirajo Janšo in tako dalje in ki so pravzaprav tisti, ki stojijo za recimo privatizacijo univerze in tako dalje in ki stojijo tudi, spet ne smemo pozabiti, da je druga poteza, ki jo vleče neoliberalizem na drugi strani privatizacije, pa etatizacija. Tako sem. Mogoče kakšna replika na ta komentar? Mislim, kar se tiče te posmrtne življenje neoliberalizma, se strinjam, je dosti opazna, recimo razlika med to triumfalistično retoriko še Thatcherjeve v 80-ih ali pa obdobja nove ekonomije v ZDA v 90-ih, kjer recimo Thatcher reče, Britanija pa spet močna, ali pa Britanija bo končno spet velika, ne, v nekaj besedni igri, in da šele recimo znižanjem davkov bomo dosegli to ekonomsko moč, da lahko poskrbimo tudi za revne. Tega zdaj tega ni, zdaj dejansko je samo neka restriktivna ideologija. Se strinjamo. Ja, mislim, to je močno, da ne rabim. Mislim, da sam še to, ta anekdota, z Jožetom so dva enkrat eni drugi mizi na televiziji. In so imela marske kritike povedati o neoliberalizmu, nasprot naju je sedel Šuštaršič in nič ni odgovoril. Zakaj? Zaradi tega, ker misli, da mu nič ni treba odgovarjati. Ker z pozicije moči, kakršna se, ali pa dominacije, kakršna se, kot rekel, reproducira v tem neoliberalnem okviru, njim ni treba nič odgovarjati. Oni pač, kot rekel, to dominacijo izvaja. In samo montirajo mehanizme, ki to vodijo naprej. Še? Samo. Pompo, jaz ne vem, če neoliberalizem v tem trenutku bo končan. Jaz mislim, da prime neko drugo fazo. Prvo gre za model, za ideološki model. Ideološki model, ki ima več elementi, se tukaj pogradi dve država, kot je v tem trenutku. Sedaj to pravilo, za moj okus, je element, ki ugradi v ustavo, da sistem, proti katerim ni alternativa, kot vsi govorijo, enostavno je del sistema, del ustava. Jaz mislim, da daj se ne more razumemo, kaj delamo s vsemi temi kategorije, od, recimo, kaj vsebujejo strukturne spremembe, vse
vse te druge elemente, kot so dele vlasti in tako dalje. Na kateri način ustvarijo to, na kateri način preusamejo vlast, na kateri način omejijo demokracijo. Demokracijo, jaz ne pravim, da bo veljala, koliko bo rentabilna. Koliko bo rentabilna, pač bo se ta sistem se ugradi kot nekaj absolutnega sistema. In dokaj ne bomo razumeli to, pač mislim, da se ne bomo znali boriti proti tega. Samo to. Še replika? Ja. Ja, sem zelo poslušal to, da je moram reči, da sem precej razočaran, ker se mi zdi, da je večji del vodnih debat bil neko vrste mešanca, rekel bi temu plesanja, mačke okrog vrele kaše, ne, ali pa pridiganja spreobrne. Recimo, vprašanje, ki ga je načel ta, če sem prav razumel, jaz ga ne poznam, nekakšen podjetnik, marksistični podjetnik, no, pa rekim, ne. Kdo bo ustvaril, oziroma vprašanje produkcije, no, alternativna organizacija produkcije, ali pa recimo, če hočemo ustvarjanje delovnih mest. Ne. Vedemo, neoliberalizem pravi, svobodno podjetništvo, svobodni trg in tako naprej. Ne. Individualni, pač država mora biti podrejena. Prejšnja zgodba je bila kenezijanska ali pa, kjer, ali pa še prej statistično državna, je bila država mora to furati. Ne. Zdaj, ena zgodba je šla maloro, druga grejo maloro, bom rekel tako, ne, oziroma, ampak se seveda drži zaradi svojih pozicij, ki jih ima, ne. Kje je zdaj alternativa? Oziroma, ali se o tem razmišlja, recimo, konkretno. In zdaj, ta, ne, sredica je, recimo, ne vem, jaz še sem prav razumel Jožeta Vogrinca, je to, ja, njega pač davčni sistem ga ne briga, ker ni ekonomist, ekonomija ga, mislim, tudi ne, tako ne briga pretirano, se pravi, rešite se o tem, da gremo nazaj, ne, oziroma neke formule, bi rekel, ki so že mimo. Da pač na zgodovinsko, da se pravi, vemo, socialna država, maksimalna, za vse, ne, vključno z lastniki Mercedesov, velikanskih hiš, parcel in vsega druga, ne, ali kaj. In ok, bom bolj konkreten, ne, in bom vprašal takole, gledam, Saša Furman, ne, ki je pod sicer danes nekim odgovoru v Sloveniji, mislim, spet ena diagnoza, ne, ki jo že mi lahko beremo že tako rekoč v vsakem koncu in kraju, ne, ampak, rekel bi, o alternativi v Sloveniji, ali pa tudi v Grčiji, recimo, pa še ni nič kaj dosti povedal, ne, ki pravi, ti nas obmeni, da ja, skratke, ne, da je ravno v Grčiji, ne, v mestu, kjer se je radikalizacija neoliberalne agende, je drastično vračanje, bla, vznikajo tudi najboljši objekti radikalizacije boja proti neoliberalne Evropi. Ja, jaz bi zelo rad videl, oziroma zvedel, kakšni so ti objekti in kako konkretno to gledajo, zgledajo in kako se, da tako rečem, lahko soočijo s tistim, tisto grožnjo, ki pa je dr. Bugarčič zelo dobro povedal, ne, da je pač sistem Evropske unije tak, kakšen je in da pravzaprav bi mora biti levica, ne, neka nova levica, postnacionalna. Seveda tu, čisto tako bi rekel, mimo grede nastane problem, ne? Na kaj se bo pa oprla ta nova politična levica, vseevropska, ne, tako rečem, transnacionalna, kje je tu skratka evropski razred, katerikoli, delovski, državljanski ali katerikoli, ali obstaja, ne? Mislim, očitno ga euro še ni ustvaril, bom rekel, euro ustvaril, pričemo kaj druzga, ne, bom rekel, evropskega potrošnika ali kaj podobnega, ne? In seveda je malca kreditov in tako naprej. Ne? In tukaj bom rekel, čisto malo prodomosuva provokativno in bom rekel, preberite si tekst, besedilo pesmi Damirja Audiča, Barcelona, Sparta, Galicija, bom rekel tako. Ne? Ampak ok, skratka, zelo po konkretno vprašanje, komentiral bom nekaj, gospoda Saša Furman je vprašal, katere so te, še enkrat bom, da bom napačno citiral, najboljši objekti radikalizacije boja proti neoliberalni Evropi. Mislim, če se nam ni mislil s tem Molotov in Črnega Vaga in teh stvari na Gucah, a te, upam, da ne mislite. Ja, mislim, pač govoril o radikalizaciji upora. Vi ste najprej začel pač z vprašanjem, kakšne so naše alternative, ki bi bile pač alternative ali, ne vem, socialni državi na eni strani, ali nekemu kenezijanskemu projektu, ali pa pač
trenutni neoliberalni agendi na drugi strani. Jaz sem govoril tukaj v uporu, o uporu, pač jasno, verjetno iz tistega razdelka proti tem politikam, ne, pač tukaj sem, ja, sem, ja, pač tukaj sem mislil zlasti na pač tako rast moči skrajno in pač tudi ne tako skrajno levičarskih strank v Grčiji, od Sirize, komunistične partije do Antarsije in nasplošno pač delovskih štrajkov, obalo protestov. Zdaj seveda pač težko vam bom zdajle na teli okrogli mizi zgradil pač recept za kuhinjo prihodnosti, v kateri bom pač povzel vse, ne vem, kako bi mogel zgledati nek sistem. Pač, mislim, zelo težko si predstavljati, kar pa ne pomeni pač, da, mislim, kar mislim, da lahko zdaj, v tem trenutku naredimo, kar bi mogel narediti, pač težko si zdaj pač predstavljamo neko sliko, tudi če bi vprašal pač srednjeveškega meniha, kako bo zgledal kapitalizem, vam ne bi znal povedati, kako bi pač zgledal kapitalizem. Ampak jaz mislim, da pač kar lahko zdaj naredimo, je to, da pač se opremo pač varčevalnim ukrepom, skušamo pač ohraniti in demokratizirati institucije socialne države, ki ne bi smele biti pač zdaj nek končni cilj, tudi se ne vračamo, ampak pač trenutno so te institucije edine, v katerih je mogoče skoncentrirana, ali pa tudi ne, organizacije delavske, kot so sindikati, kot so pač različne delavske gibanja, so to edine institucije, ki ponujajo pač saj neko organizacijsko formo in institucionalno moč oziroma točko, iz katere se da upreti sistemu. Se pravi, jaz bi tako rekel, pač nisem, ne vem, če razmišljamo o, ne vem, različni alternativnem načinu produkcije, zdaj jaz ne moram skicirati tega na tanko, ampak pač lahko rečemo samo, pač, da se moramo boriti za sistem, ki bo za svojo prioriteto na mesto profitev postavil zadovoljanje družbenih potreb in ki ne bo prepuščen anarhiji trga, ampak bo temeljil na demokratičnem planiranju proizvodnje. Pod vprašanje, samo še. Ali so vas... Ne, mislim, najprej naj dobijo od tisti, na katerih je bilo vprašanje na slovo. Igor, najprej tole. Jaz že, seveda sem že dolgo časa nazaj dosti krat nastopil kot naslovljenec, od katerega se ti rad terijo kakšne alternative in odgovore. In seveda najlažje je vrniti tako vprašanje na ta način, pa reči, dobro, Igor, vidimo, kakšne so bo tvoje alternative. Ampak ne bom tega napravil, ampak bi samo pojasnil najprej to, da seveda jaz, mene ekonomija zelo zanima in ta zadeva davčni sistem sem samo hotel reči, da to, da reči, kakšen je vaš idealen davčni sistem, odgovor na to ne ponuja rešitev nobenega dolgoročnega družbenega vprašanja. In da jaz očitam recimo tej vladi in drugim protivim natančno to, da rešuje samo trenutno bilančno vprašanje in da vidi ali ne vidi, ne, vsekakor pa molči o tem, da s tem trajno spreminja družbene razmerje. Z drugimi besedami povedano, zame je minimum kakršnekoli resne politike, ne, vprašati se to, kakšne spremembe v družbenih razmerjih bomo napravili za ukrepe, ki jih imamo. In tukaj je pač minimalističen odgovor ta, da menim, da pač tak ukrep, ki bi spreminjal na ta način družbene razmerja pri nas, da preprosto, bilančno odleto, ni bil potrebno. In je vrsta slovenskih ekonomistov, ki so tega mnenja in glede tega doterani zaupam. Vendar pa mislim, da tudi tisti ukrepi, ki so naravnani na srednjeročno, dolgoročno, na to, da bomo bolj konkurenčni in tako naprej, da so brez veze. In da zaradi tega se strinjam, da je bi rekel, srednjeročna edina smiselna politika, doseči dogovore najprej znotraj, recimo, tema, če bi rekli Evropska levica, ampak moramo te odgovore še iskati, glede tega, kakšne bile konkretne oblike solidarnosti, ki bi bile transnacionalne, ki bi bile evropske, zaradi tega, ker trenutno so politike tudi socialistične, mnogo, ki je popolnoma šovinistične politike, zaradi tega, ker tudi leve stranke v bogati Evropi deloma imajo projekte, ko se hoče, bom rekel, šlepati na tem. Poglejte recimo program nemške SDP, ne, ki pravzaprav pravi, da bomo obdavčili finančne transakcije, ne, in bomo s tem financirali pripravništvo mladih. Ne.
ampak to bi počeli znotraj Evrope kot celote in zame je to ta ukrep tak, ki bi seveda, še, ki bo še več seveda nasprotja še zaostril, zaradi tega pač pomeni financirati mlade tam, kjer bi to delo dobili. Ne? Se pravi, s tem bi, bi nemška socialdemokracija pospešila odliv recimo mladih in izobraženih ljudi iz revnih držav Evrope, bogate države Evrope, kar zame pomeni ta levica taka, tudi tista, ki bolj radikalne ukrepe, bistveno bolj, kot jih pa zdaj imela načrtuje, se treba vprašati, kakšna je realna vsebina teh ukrepov. In moje pričakovanje je, da se bodo razmere v Evropi morale zelo zaostriti, zelo poslabšati, preden bodo ljudje pripravljeni na kakršnekoli druge radikalne odgovore, radikalnejše odgovore. Glede tega je pa, tako bom rekel, moje prepričanje in moje stališče je, dolgoročno vzeto bo družba morala biti pač taka, smiselno je spostavljati samo tako družbo, ki skozi svojo, ki zagotavlja, bi rekel, etično sprejemljivo reprodukcijo vsem članom, vsem svojim članom. In to zame pomeni polno zaposlitev in smiselno delo. Mislim, da so, bi rekel, tehnološke sposobnosti človeškega roda take, da bi lahko bistveno manj delali vsi in da, seveda, da je tak sistem zdaj le v tem trenutku zgleda relativno utopičen. Mislim pa, da je ta realnost, ki živimo, neoliberalna realnost, da je bistveno bolj utopična od tega. Bistveno bolj utopična od prihodnosti dela za vse. Sej, še zadnji je potem prvi, še, imaš prvič? Sem še dodati, glede tega Damirja Avdića, to se mi zdi zelo simptomatično. No? Mislim, da to je mogoče prva težava, ki jo imamo, da se nekako, mislim, celega procesa kulturne retardacije, recimo, da se neki ti nihilistični adolescenski eskapade Damirja Avdića vrednotijo više ali pa da bi imela večjo analitično ali pa kritično vrednost kot neke resne analize branja ekonomske in sociološke in zgodovinske literature, kada bi bile... To je Avdić, da vidimo. Drugo je pa problem žanra. Zdaj, okrogle mize, kar mi zdaj počnemo, je da imitiramo civilno družbo iz 80-ih, o dobrem in o slabem, predvsem o slabem in če to, če ne gre, tudi če bi zdaj imeli mi blueprint za popolno komunistično prihodnost, ker prvo bi bilo malo problematično, da četica intelektualca odvomljivega slovesa pride z neko izdelano knjižico rdečo, ki bi jo pa razdelila in kaj, potem se razgubite domov in to začnete. V resnici prvič je politično problematično, drugič je problem to, da tukaj pač ne gre za političen event, se pravi. Mislim, jaz imam ideje in zamisli recimo o reindustrializaciji evropske periferije, o recimo socializaciji večjega dela presežne vrednosti, o recimo internacionalizaciji, če sam najpomembnejše točke, ampak če to ni politični sestanek v smislu ali plenuma neke nove radikalno levičarske stranke ali pa kakšnega horizontalno demokratičnega gibanja, potem ni, če to ni politično zavezujoče, če to ne pomeni, da ta kolektiv mora te sklepe spoštovati in izvajati, jaz mislim, da je veliko bolj koristno pač se sprejeti omejitve žanra okrogle mize in pač podajati neke kratke in čim bolj jasne in čim bolj precizne kritike in analize stanja, ki lahko nekoč, če bo do tazga plenuma ali pa take stranke prišlo, predstavljajo argumentacijsko municijo recimo tudi v polemikah proti, recimo bolj liberalnim ekonomistom, mislecem v raznih medijskih polemikah, pa tudi v recimo izgradnje pozitivnega programa v smislu, kaj nas moče in se želimo izogniti. Ampak dejansko zdi se mi to mešanje žanrov res že postaje obupno dolgočasno. Na vsake od teh okroglih mis je ista zgodba. Pač nekdo pride, uporablja prostaško govorico, govori o malorah in podobno, kot da bi ga to povzdignil s tem spuščenjem na nek
na nekaj, kar halucinira kot pristni ljudski nivo tiste klejne govorice in potem bo diskreditiral vso, recimo, teoretsko kritiko s tem, da bo pokazal, da na okrogli mizi ni mogoče izdelati alternative, ki bi potrebovala recimo vsaj 1000 stranski dokument, da sem bravo. Spodiro zdaj priložil na čas po predavanju, pa za kakšno drugo priložnost, recimo, ko bomo stanali pa partijo. Zdaj še zadnje vprašanje za gospoda iz tretjega razreda. Bom prilil olja na ogen. Ne smete biti tudi defenzivni, v bistvu. Mislim, da noben od tudi kolega, ki je sicer bil malo bolj nestrpen, mogoče zato, ker je že kaj doživo ali kaj, ampak je hotel samo, glede na diagnoze, ki so dobre, ne, z diagnozami, ki ste jih podali, se strinjamo. Te dolgoročne utopične projekcije so tudi neki, s čimer se verjetno lahko strinjaš, ker so zelo meglene. Problem je v tem, da je Slovenija zdaj v nekem razvoju, ki je katastrofalna ali pa ki vodi katastrofi. In prosim še malo. Ne? Več nas zanimajo, bi rekel, ideje za kratkoročne zadeve. Pa bom, kaj pa jaz postavil dve alternative, ki sta nekako v javnosti vsaj določeni znani. A je treba biti čist premier, pa čakati, da se bojo stvari tukaj zaostrile, da bojo ljudje ne bojo več zdržali, ki je to pravo revolucionarjenje, ali je mogoče nekaj treba narediti danes, jutri, pojutrišnjem, v tem letu, ki prihaja in kaj iz vaših perspektiv, glede na to, da ste dali diagnozo, je bila na naši strani samo radovednost, mislim, da te, ki so pač spraševali, če imate kakšne ideje, kaj so kratkoročne prioritete nekega delovanja, političnega ali pa publicističnega ali pa kakšnega delovanja, ali sploh delovanje. A je boljš pomagati zadevi, da krepne do konca in biti premier, pa mogoče celo podpirati Janševo koalicijo, zato da bo še hujše, da bo prej prišlo. Se v bistvu strinja s tem, kar ste povedal in tudi to, kar je gospod, kaj vidimo še, kar je rekel, je tudi v bistvu zelo utemeljeno vprašanje, zdaj pustimo ob strani različne načine komunikacije, kulture obnašanja, to pa se ne moramo pogovarjati, ampak to je zelo eno ključnih vprašanj, namreč če nekdo pri kritiki je seveda zelo pomembno, da vsaka kritika, to je moje prepričanje, seveda ima tudi ponudi alternativo. Ne? To je več uporabljeno metaforo iz čisto enega drugega konca sveta, kjer ljudi so malo zmedeni, zakaj vam o tom, ampak zelo lepo prikaže po mene, ko je David Ben Gurion ustanavljal Izrael leta 1948, je rekel, da brez vizij ni realizma, ni realistične politike in obratno. Ne? In je zelo dobro razumel, zakaj. In problem levice pa seveda je, da in sploh uspeha neoliberalizma ravno v tem, da je z padcem železne zavese mu prospodmaknjena tista ontološka varnost, ki je prej imel. In tako da to je utemeljeno vprašanje, ampak če samo res dva stavka, samo še to, kar ste vi na koncu rekel, ali je mogoče na kratko bolje, slabše kot sedaj Evropska unija upravlja to krizo, v kateri imate v tem trenutku v Španiji že 50% mladih ljudi, kot jih je večina tukaj brez tudi brezposlenih, v Grčiji bo kratko in tako vprašanje, kaj bo v Italiji in kaj bo tudi v Sloveniji, se ne da upravljati. Skratka, slabše kot to, skoraj da ne morete upravljati. To, kar predlaga sedaj, novi predlogi, bo stvari samo še poslabšalo, ker je zelo signifikantno, da so institucije, ki so del tega bivšega Washingtonskega soglasja, same ugotavljajo, da bo ta politika tega strogega vrčevanja pahnila te države v dolgo desetletno obdobje gospodarske recesije, oboženosti in tako naprej. In tukaj seveda je enostavno na mizi, se ponuja priložnost za to, da se ponudijo drugačne, boljše odgovori na reševanje te krize. In seveda en tak moj nastavek za to bi bil, večina te politike temelji na
predpostavki, predvsem Merklova in tisti, ki sledijo, da je ključni razlog za krizo, do katere je prišlo neodgovorno, fiskalno, neracionalno trošenje države, kar seveda ne drži. Ne. Država, ki je hotela reševati bančni sektor, sedaj dobila dodatno klofute od istega bančnega sektorja, od Standarda in Pura in Moody's in tako naprej, ker ne dela točno to, kar hoče finančni trg. Ne. Kakšna regulacija finančnega trga. Ne? Tako zelo lepo kaže, da je šla ta v bistvu zanimivo Clintonova politika, popolna regulacija tako daleč, da so države postale ujetnice finančnih trgov. Ne? Še nikoli ni bilo tega v zgodovini. Tako da naravnost to spravim, da so jih izplunt, kar tako mogoče pa res niti ni bil namen te okrogle mize, ampak debata o eni teoriji, ki je že opozarjala. Ne? Za to nadaljno spravo pa mogoče res lahko bodo kolegi sklicali kšen plenum, ne vem, daj, za takšni bo... kongres, ja. Tako. Tako, mogoče še kakšna replika, ne, še bodo vprašanje? Ne, mislim, s tem jaz zaradi pomankanja časa, če ste res nadušeni, te pa res. Anekdota bi da. Anekdota pa res. Ker je povod, pravzaprav tudi nekaj karja, bom poročal, o okrogli mizi v Bankman Forumu v New Yorku, kjer David Harvey si zelo pripravili podobna družba. Noben išel vrn kot te dva, tri kolegi, ki mogoče jih niste dobro razumeli, pa jih niste pustili povedati stvari. Pa vendar, debata je bila zelo tipična, levičarska, ne daž bomo pravi za te razpravljanje. Je bila o družbi prihodnosti po neoliberalni kapitalizm. David Harvey se vrema in pripravi. Veselnikov drugih zelovih sodomorcih za te stvari. In ko je prišlo, prinačil vprašanje učinkovitosti sistema, tudi pa izskrbe, je rekel, in to je ponavljal nekaterih zadnjih tekst, je ta primer, zato ker tudi rad vraži nekatere svoje kolege, pravi, ampak jaz vendar ne mislim, da v nekaterih problemih bi lahko pravzaprav vzel model Walmarta za preskrbo, problemov s hrani, kar pomeni, da imamo že izdelan model. Pa pa jaz pravim, in to je moja terna enota, ne? Vse mogoče narazno vseh vrtičkov, pa social garden, vse mogoče pa model tudi krkater od našega soseda že kar učin govori. Ampak to so tipični problemi, ki se jih v takih srečanih treba vprašati. Mislim, da je dekarjo intervencijo previčeno. Walmart, velik stvari, je učinkovita organizacija. Ne glede na izkoriščanje, ne glede na vse druge stvari, ne? Učinkovit pa je pri čiskrbi s hrano in pri transportu. In to je mali dokaj, ki bi zasticirali in izključili te debato. Ok, s tem bi za debato jaz zaključil. Še trenutek, prosim, no? Prej, da se poslovimo še zaključek. Najmeši, zahvalil bi se za obisk krat v imenu obeh založb in Delavsko-bankarske univerze. V imenu Sofije in Delavsko-bankarske univerze bi vas prav tako rad povabil na podobne dogodke, ki se bojo zvrstili v prihodnosti. To bojo v naslednjih mesecih do konca leta vsaj trije še. To ob izidih treh knjig, namreč Državljanstva, razreda in razredna država T.H. Marshalla, ki mu govori o poskuša postaviti UTD v neko alternativno, liberalizmu alternativno strategijo. Potem bo dogodek organiziran ob izidu knjige Branka Bembiča Kapitalizem v prihodih, na katerem bomo govorili o tem, kam vodi trenutna kriza, bodi si v neko novo etapo v kapitalizmu, bodi si ven iz kapitalizma. Tretji dogodek bo pa organiziran ob izidu ekonomije in razredne strukture fašizma, Alfreda Zomretla, ko bomo govorili o tem, ali danes, tudi danes obstaja pogoj za razmah fašizma. Potem, na začetku naslednjega leta, pa lahko pričakujete malo večji dogodek ob izidu novega prevoda prve knjige Kapitala. Zdaj pa za zaključek sem, če lahko na podatku tega, kar je danes rečen, pa če malo patetično parafraziram Marksa, izrazim upanje, da bo stari strah zopet dvignil svojo glavo. Strah, ki je nekoč v sveti goni, pa te sebi že združil vse sile Evrope, papeža in carja, Metternicha in Gezoja, francoske radikale in nemške policaje, da bo torej strah levice, mogoče celo socialistične levice, kmalu začel svoj novi pohod v Evropi. Nasvidenje, naslednje rezultate.